pozdravljeni vsi, ki ste prišli na spet naše novo srečanje, ki smo ga pomenovali večerni pogovor, oziroma cikl večerni pogovor TSI, Turizem in identiteta Slovenije. To je sedaj prvi v tem, bom rekla, zaključnem ciklu teh pogovorov. Mogoče nekateri veste, da smo imeli že en tak cikl na začetku projekta, ne, kar 16 takih pogovorov je bilo. Tako da ne, je bilo publike tudi, se je že kar oblikovala ena taka stalna, ne, zdaj mogoče zdaj malo dež, malo tudi svet, ko začenjamo na novo, tako da vas ni zelo veliko, ampak vidim pa poznavalce oziroma tiste, ki ste res zainteresirani za prostor, v katerem živite, živimo. In seveda lepo, lepo pozdravljam na tej strani strokovnjake oziroma tiste, ki se po strokovni plati ukvarjajo s prostorom. Namreč to je danes naše vprašanje. Kot tudi najbrž že veste, no, sicer pa nakratko naj povzamem, da je cilj projekta z daljšim naslovom Slovenska nacionalna identiteta v luči turističnega diskurza naslednji, da povzamemo pravzaprav, da izhajamo, da nam je izhodišče slovenski turizem, da pogledamo, kaj je v slovenskem turizmu že takega izkoriščenega kot turistična ponudba, to, kar bi lahko rekli, da je povezano s slovensko identiteto. Mi pa gremo še dlje, želimo ugotoviti, kaj je morda, kaj tako turizmu manjka oziroma kaj je tisto, kar mogoče res v turizmu ni zajeto, je pa za slovensko identiteto nasploh pomembno. Tako da iščemo pravzaprav ključne besede slovenske kulture in seveda vse, kar je s temi besedami povezano, ne? Torej cela neka zgodba. No? In danes je, kot rečeno, to predvsem prostor oziroma krajina. Ne? In seveda s tem je najtesneje povezana stroka arhitektura in potem ne, še druge podveje ali različne teorije. Tako da so danes z nami strokovnjaki, ki bodo spregovorili na temo, kot smo imenovali, slovenska krajina in arhitektura. No, in če grem po vrsti, kot ste se posedli, ne, drugač so na vabilu, ponavadi sledimo na abecednemu vrstnemu redu, ampak če začnem zdaj s profesorjem doktorjem Alojzom Drašljarjem, ki smo zelo veseli, da ga imamo tu, ker je, tako kot smo prej slišali, ga je kolegica, torej profesor dr. Živa Dev imenovala, da je v bistvu eden zadnjih, ali zadnji ste rekli, ki se na ta način zelo z eno odgovornostjo ne, pristopa k prostoru v povezavi s tradicijo. Vsekakor je pa profesor Drašljar arhitekt in dolgoletni sodelavec oddelka za krajinsko arhitekturo biotehniške fakultete, v zadnjih letih pa tudi fakultete za dizajn, tako da se tukaj zahvaljujem tudi dekanju profesor dr. Matičič, ki, ga je, ki je svetovala profesorja Drašljarja in seveda profesorju, da je vabilu, da je pač sprejel to vabilo. No in mogoče bi tu povedali seveda, da je iskal, tako kot je sam rekel, genius loci, ne, za številne kraje po Sloveniji, po vseh, skoraj vseh, ali kaj lahko rečemo, kar po vseh slovenskih regijah, od Prekmurja do slovenske Istre in je leta 90 tudi država prepoznala to, v smislu, da je dobil nagrado Prešernovega sklada za revitalizacijo naselja Dvori v Grosupljem, ne, kjer, je, kjer je bil imel za cilj poiskati slovenski način bivanja v naseljih strnjene gradnje. Ne. Dobro, da ne bomo povedali že zdaj vsega, gremo k profesor dr. Živi Dev, ki je ravno tako arhitektka. Lahko rečemo, ne, tudi to smo, je kar nova informacija, vsaj zame, da je prva redna profesorica na fakulteti za arhitekturo v Ljubljani in seveda jo poznamo najbolj kot strokovnjakinjo za prenovo starih stavb, pravzaprav je vodilna strokovnjakinja za slovensko stavbno dediščino. In širši in tudi strokovni javnosti je znana predvsem kot zagovornica ohranjanja te slovenske stavbne dediščine
in poznamo številne knjige, meni so tudi zelo ljuba dva dela, najlepše slovenske prenovljene hiše, ne, ki jih je izdala skupaj pač z urednico in tako. Tako da to za enkrat o profesor Bevovi, zdaj pa še prehajamo na obalo, ne, po, torej strokovnjaki na obali, dve strokovnjakini sta tu z nami in sicer arhitektka, urbanistka Jana Gojanović-Purger, ki je tudi predsednica Koprskega regijskega odbora Zbornice za arhitekturo in prostor in z dolgoletnimi izkušnjami, ne, predvsem tu na obali oziroma v Slovenski Istri, torej ne, ne govorimo radi o letih, ampak lahko rečemo, da je teh izkušenj že več kot 30 let, da je pa delovala tudi v Podravju, ne samo v Slovenski Istri, in trenutno vodi lastno podjetje ProUrb za urbanizem in prostorsko načrtovanje, je pa tudi sodna izvedenka, ne, za to področje. Urbanizem. Za urbanizem, prav, ja. Tako da še zadnja kolegica, ravno tako tu domačinka, magister Neža Čebron-Lipovec, ki je pa ne, ni čisto, torej ni arhitektka, ne, se pravi malo odstopa potem, diplomirala namreč iz umetnostne zgodovine in italijanskega jezika na filozofski fakulteti, vendar je pa potem v Luvnu, v Belgiji, magistrirala iz, torej iz področja konzervatorstva arhitekturne dediščine z raziskavo o opusu Eda Mihevca v Kopru. Ne. Tako da jo je to nekako umestilo na področje arhitekture in konzervatorstva in področje dediščine in tako da od leta 2009 sedaj deluje kot raziskovalka in pedagoška asistentka na naši univerzi na oddelku za, na, torej na fakulteti za humanistične študije, na oddelku za dediščino. In se posveča predvsem zgodovini arhitekture ter varovanju dediščine s poudarkom na arhitekturi 20. stoletja. Toliko bi sama na kratko povedala o naših gostih, ampak vsak pogovor smo začeli na podoben način in bi želela tudi današnjega začeti tako, da gostje najprej sami še dopolnijo to mojo predstavitev, dopolnijo pa s pogledom nekako vase, ne, v smislu, kaj vas je, zanima me, kaj vas je v vašem življenju, morda že tudi v otroštvu, spodbudilo k temu, da ste zelo posebno pozornostjo opazovali prostor, da ste potem celo, ne, torej danes da delujete strokovno na tem področju, v kakšnih prostorih ste živeli ali pa potovali, torej kaj je tisto, kar vas je zaznamovalo, da danes gledate na prostor tako, kot gledate? To bi bilo kar vprašanje za vse, pa bi šla, gremo po tisti, ki imajo največ izkušenj, življenjskih. Torej, jaz sem pretežno skozi risbo dograjeval, nadgrajeval in doživljal pravzaprav arhitektski poklic, ki je sicer od renesanse dalje mogoče malo popuščal v to smer, kakršno sem jaz nekako idealistično smatral, da je risanje in pač ta sposobnost vizualnega zaznavanja sveta, da je pač to neka svetinja. Ne? In verjetno bi moral to še naprej ostati, kljub vsemu, da je tehnologija tukaj. Ampak to so mogoče skromne želje. Po drug stran se mi zdi, da me je zelo zanimalo to dejstvo, da ti nekem prostoru, o neki krajini, o nekem mestu, nekaj slišiš, vendar pozabiš. Naslednja stopnja, da v tem kraju mogoče tudi si to ogledaš v živo, vidiš, pa vendar ne razumeš. To je še zmeraj premalo. In se mi je zdel, da šele, ko ti vzameš v roko skicirko, in ti prostor skušaš narisati, ne vem, na razno razne načine, mogoče tudi schematično, lahko ga opremiš z besedami,
da je pol šele prava osnova, da ti pravzaprav gledaš prave stvari. To se pravi, gledati, misliti, delovati je ena od ključnih trojk. In o teh trojkah bi mogoče povedal še naprej v nadaljevanju, ampak bi dal rad kolegici. Dodal bi pa samo eno stvar, kar je zadnje čase prišlo, poleg te trojke, ne, da ti višeš fizični svet najprej, to se pravi naravno davnost, da drugič višeš skicirko mogoče funkcionalni svet, kaj je, kakšen je produkcijski ozadje, ne, za nastanek nekega mesta, krajine ali česarkoli. In tretjič, da rišeš pojmovni svet. Ne, na primer, Koper, za Koprom stoji en pojem, je mesto tako in tako in tako in ga skozi to skiciranje. Ampak v zadnjem času je prišel še či efekt. To se pravi, to je ena stvar, ki sem jo doživel, bom pol povedal dodatno. Namreč po vsem tem skiciranju in bivanju je to energetsko počutje, ali sem jaz v tistem kraju, na tistem mestu, ki ga skiciram, čutim fajn, zadovoljen, pomirjen, ne vem, tako rekoč brez časa, če hočete, da je ta či efekt, ki je prišel pač iz vzhoda, mogoče četrta komponenta mojega doživljanja tega poklica. Sam to bi eno pod vprašanje, kdaj ste pa začutil še to, če, ne, koliko izkušenj je treba imeti? Ne, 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 sprašal, ona je voditeljica. Bi rad bil... Ne, ne, vse bojo dobile dovolj časa. Namreč... Koliko iz življenjskih izkušenj je treba, da prideš do tega? Ja, rabiš dejansko pravi arhitekte, če je rahlo siv, veš. Jaz sem že čist. Ja. Skratka, res rabiš čas za dozorevanje in iz tega tudi mogoče nagovor za kasnejšo debato, ali je prav, da mladi arhitekti takoj posegajo po kakšnih ključnih nalogah brez prave zrelosti, ne, na nek način. Zdaj samo toliko bi rekel, da tudi s kolegico Živo sva bila en čas v nekem, ne vem, gibanju, kaj je bilo takrat tik pred osamosvojitvijo, je bilo en naboj v družbi, mogoče zadnji tak domovinski čut v našem poklicu. Bili so neki projekti za razvoj podeželja oziroma prenova vasi, prenova mest in takrat je Evropa obetavno tudi sofinansirala ta gibanja, kjer sem jaz res tudi imel priliko mogoče nikoli toliko kot ti, spoštovana kolegica, ampak kljub sem od Prekmurja do obale. In takrat se je pojavil nek magel, si ti slišala za tega? To je bil iz Evropske skupnosti poslan arhitekt in tudi geodet, ki nas je nagovoril približno v tem smislu, kot sem prej govoril, ne, da rabimo vsaj tri področja, pričemer pa ni nujno, da je to en sam človek. To bi rad poudaril, kar se mi zadnje čase odpira, da mogoče bi morale biti trojke v vsakem projektantskem delu, ne toliko zazrito avtorsko, ker noben arhitekt ne obvlada vseh področji enak, nima feelinga za vse enako. Zaradi tega se mi zdi, da bi morale biti te trojke in te se pojavljajo v dizajnu zadnje čase, ne, to se pravi ne toliko avtorsko prilaščevanje enega dela, ampak izdelek. No in ta magel nas je sprejel v Vipavski dolini, on je bil iz Bavarske oziroma iz Strasbourga in iz Vipavske doline smo šli preko Brd v Topolovec, to je rezijanska regija. Topolovec, ste slišali, Topolo po njihom. In on je bil tam blazno navdušen nad prenovo Topolovca, to se pravi po potresu, ne, tem kaninskem potresu.
ker so to Italijani tisto vas, oziroma še bolj zanimivo, ne Italijani, upam, da ni noben prezadet. Arhitektka je bila Slovenka iz Čedada, Ruter se je pisala, in ona je vedla, da je en topolovec tudi pri Gradinu, na kar smo oba topolovca povezali, to se pravi prebivalci Rezisk, in te prebivalci so šli peš en proti drugemu. Ne vem, če to veste, ne vem, koliko 14 dni, in so ta potopis tudi pol opisali in je bilo v nacionalnem smislu super. Vendar ta Magel je pol skušal tudi sam nekaj narediti v teh prostorih, je dal sicer krasne ideje, ampak je videl, da je v Sloveniji zelo težko kaj speljati. Mal je obupal, čeprav bi rekel, Bavarska ni toliko deleč po mentaliteti od nas, in je šel, prevzel eno delo po poteh dediščine na Kitajskem in nas tja povabil. In je rekel, kaj se da s Kitajci zelo hitro narediti, naprimer v pol leta, v enem letu, in je to ena pot, ki gre pač skozi zelo pestro pokrajino, in tam sem jaz videl, da je ključni moment pravzaprav ta genius loci po naše, po njiho je ta qi efekt, oziroma, če hočete, tudi feng shui. Ne feng shui, feng shui je. In tam sem padel noter v to stvar. In jo zdaj pač razvijam in negujem in je enakovredno močna stvar kot risanje. Samo to bi rekel. No, se pravi, to je bil kar en dolg lok potreben, da ste prišel do tega, tako da... Še hujše bo to, da sta dva Kitajca šla pol v Benetke na nek bienale prejšnji ali pa dva nazaj in smo imeli kontakt in jaz sem tiste dva Kitajca pelal v naš topolovec v Dravin, oziroma Hrvoje, oziroma tudi, no, predvsem Belvedur, ne, se poznate. In v Belvedurju smo inscenirali eno krajevno skupnost, tako malo po ta starem, to se pravi malo po bivši socialistični maniri, kako je izgledala krajevna skupnost, ki je bila pa Kitajcem blazno všeč, ker je imela ta isti... Skupnostni, ne? No, ampak bomo še do tega prišli. Ja, skratka, naredili smo jim kitajski žur in oni... Oni so bili blazno navdušeni, da takoj povem, nad koprskim ali pa zaledjem tle slovenske Istre, ker se jim je zdelo nezlagano in pristno in bi morali na tem graditi. Ja. In tako, no, toliko Kitajci. Ampak, ki so nam pokazali, ne, ja, nas res same. Tako da, prosi, sem bil predal. Ne, kar, če se vrnemo, ne, kako ste pa vi v otroštvo najbolj še če bi se zdaj vrnila, ne? Ne, zdaj... no, povedite, katero obdobje je bilo za vas najbolj odločilo. Zdaj, zakaj sem prej rekla, da pač imam v spominu, ko brskam nazaj, pa gledam tudi stare ABE, pa stare, še prva revija je bila Arhitekt, pa stare diplome, pa sem se spomnila tudi nagrajenega projekta Dvori, ne, kako je bilo takrat, dejansko se je kolega potrudil, da je oblikoval na sodoben način neko tradicionalno dolensko vas, ne, se pravi, nek duh je vlekel naprej. In on je imel skozi cvinčnik v roki. Danes, na primer, arhitekti ne znamo več, no, jaz še pisati znam, ampak risati, imam že večje težave, danes ne znajo niti pisati več. In kako je pa za arhitekturo to pomembno, da imaš svinčnik v roki, pa mislim, da je fenomenalno napisal Palasma v knjigi Misleča roka. In to zdaj, kako našo mlado generacijo navdušiti, ker skiciranje in barne študije so danes nepriljubljen predmet na arhitekturi, ker pač ni več, ker že otroci v prvem razredu osnovne šole imajo tablice, ne? Kako jih zdaj navdušiti nazaj, da bojo spet doživljali prostor skozi mislečo roko, mislim, da bo ena dolga pot, da tega, ta obrat ne bo hiter. Je pa to sigurno prava pot in zato v bistvu spoštujem. Ampak vi pa niste, ste rekli, risali? Mi smo še risali, ne, ker na računalnik je prišel. Vi osebno, mislim, koliko
koliko vas je vas definiralo risanje, prav, recimo, koliko ste se vi... Jaz sem v, že v gimnaziji zelo, zelo radila. Poleg tega, zakaj sem šla študirati arhitekturo, gimnazijska družba, padla sem v družbo Kocmotov, ki so šli na arhitekturo in smo se potem nekako povezali in moja prva služba je bila Investbiro Koper, potem Ministrstvo za okolje in prostor, tako da sem dala šrafiranje, pisanje zakona, prve prostorske plane. Potem pa moram reči na Ministrstvo za okolje in prostor eno fantastično delo, ki se mi je pa potem sploh vrnilo na šolo, je bila pa raziskava slovenskega prostora, ki me je prvi slovenski minister zadolžil, da to nalogo speljem. In me naročil, da ne smem iskati arhitekta, ampak pa, ko sem okrog iskala, sem vseeno prišla na profesor Fister, ki ga prej nisem poznala, ni bil še takrat na šoli, ki sem jaz končvala. No, jaz profesor Fisterova spremljavka sem bila pol od leta 90, njegove arhitekturne regije in krajine smo skupaj naredili, jaz sem res prehodila slovenski prostor po dolgem in po čest. Pri Fisteru sem iz tega tudi doktorirala, ampak potem, ko se je politika menjala, je vse to šlo v predale. V predale je šlo tudi pred 6 leti en moj prekrasen projekt Identiteta koroške hiše, narejena predale. Predal je šla prenova Kostanjevice, narejena pred kratkim v predal. Tako da imam včasih občutek, da ta država sicer plača projekt, pol pa nima več energije, da bi to spravila v življenje. S prenovo se ukvarjam z vsem srcem, sem se sama naučila. Bila je neka situacija, če bi mene, ko sem bila študentka, rekel, da mogla na arhitekturi, bi rekla, da je, če je z lune preletu. Živim v stari hiši, živela sem v stari hiši. Mislim, da je življenje v starih hišah fantastično in še vedno skušam predvsem skozi izobraževanja, kar mi je pa zadnje časa, ker ima že zmanjkalo energije, ne, mogoče sem že res malo preveč siva za raznimi predavanji po podeželju ljudi pripričati, ker mislim, da če sami lastniki hiš, ki prevladuje v slovenskem prostoru, ne, še vedno je individualna hiška, številčno najmočnejša in vsak si želi, da živi v neki hiški. Če sami lastniki se ne zavedajo, da je njihova stara hiša vredna ali pa da se ne zavedajo, kakšno hišo novo gradijo, da naj le upošteva v končni fazi, ker orientacija v prostoru hiše ni bila moda. To je bila dediščina skozi rod, naložene izkušnje, tudi na puš pri hiši ni v končni fazi bila moda, ampak nekdo je pogruntal, da je fajn, ker ščiti v naših vremenskih razmerah obzidje. In če lastniki tega sami ne znajo, potem arhitekti pa se veste, kakšni smo. Arhitekti smo ekshibicionisti, inovatori. Če imam država pušča, bomo delali. In država je v bistvu tista, ki mora nam striž peruti, ki nas mora usmerjati, ki mora dovoliti, seveda, ker razvoj mora biti, ne, ki mora dovoliti. No, v vašem primeru je bila pozitivna, ne, spodbuda, tako ja, kot ste rekli, prvega in, slovenskega. Jaz pač spoštujem, naprimer, Nizozemsko, ker, ali pa, ne vem, te države, kjer imaš ti staro jedro, res staro jedro, potem pa, ko greš na obrobje, bereš čas v prostoru in ko greš na obrobje, imaš pa tudi hiše, ne vem, vesolskih oblik, ne. Ampak v starem jedru pa oni ne. Ampak vi ste rekli, živite v stari hiši v mestu ali na podeželju? Ja, mislim, da Kodeljeva v Ljubljani je mesto. Mesto. Dobro. V redu bomo se še v hiši še vrnili, ampak zdaj je jasno, odkot ta interes za hišo in to ne, obnovljeno v skladu s tradicijo. Ne. Bomo pa recimo še prišli do te teme. Tako da, če še te osnovne predstavitve v smislu interesa za prostor, prosim, Jana. Jaz sem se iz Ljubljane priselila, priženila na obalo in nekako sem to jemala kot neko normalno oziroma pričakovano lokacijo, zaradi tega, ker moja mama je iz Ribnice na Dolenjskem, iz familije, ki je zelo vezana na tisti kraj, zelo slovensko zavedni z nekem družina. Moja stara mama je bila na kmetih, ampak tudi se rečem, da je bila avstro-ogrska kmetija, ker so bili vsi zelo, zelo načitani, na podstreh je bilo zmeraj ogromno knjig. Odnos do zelišč, do njiv je bil ne samo preživetveni, ampak
eno neverjetno spoštovanje do narave in neverjetno znanje, ki se mi zdi, da sem ga jaz tam normalno sprijemala. Moj oče je pa iz Šibenika, z enim mediteranska familija, zelo zavedna hrvaška familija, vezana na Šibenik. Zelo veliko sem se selila v svojem življenju, tako da smo iz Ribnice sem šla v Beograd. Pri 3 letih in pol se spomnim, da se je moja mama zelo jokala, da so nas v osnovni šoli najprej naučili cirilico in potem latinico in to se mi zdelo strašno in se ona z mano učila cirilico. In potem smo z očetom hodili tudi v Šibenik, ker je bila bolj neka nostalgična lokacija, ker tam je bilo malo familije, ampak to so bile 3 pravzaprav zelo različne kraj z razliko med mestom in podeželjem, tudi neka druga zgodovinski kontekst je bil. In ker sem vse imela rada in vse so bile moje korenine, sem zmeraj pravzaprav doživljala prostor kot nekaj, kar jaz moram odčitati, pa ugotavljati, kaj mi je prijetno, zakaj, kjeri ljudje so tam, kaj so tisti ljudje v tistem prostoru naredili, koliko časa so neke zadeve v tem prostoru. In mislim, da je ta senzibiliteta in ta občutljivost na prostor, v katerem sem, od naravnega do grajenega, tisto, kar me nekako značevalo, s tem, da to ima še neko podlago, kaj je neki zgodovinski kontekst, kakšne države so bile, kakšna pravila so bila, bi rekel, zgori dana, kaj so ljudje sami. In nekaj sem predvidevala, sem zelo veliko risala in zelo rada risala, ampak to je bilo nekako do konca gimnazije, ker sem trdno prepričana, da bom šla, ne vem, na industrijsko oblikovanje, da bom interjerje delala, da bom izboljšovala ta svet in ljudem delala dobro, skratka, predvsem funkcionalne predmete, ker to mislim, da ne vem, menda šele v renesansi umetnost in likovna umetnost dobi status umetnosti, do takrat je to spadalo v področje obrti in tisti zelo dobri obrtniki, ki so to funkcionalnost teh predmetov ali zgrad, ki so jih delali, znali še spraviti v dobre proporcije, v lepo likovnost, šele takrat je to pa postala likovna umetnost. Na ta način doživljam, bi rekla, tudi svoj poklic in neko svoje poslanstvo, ki se misli, da ga moram početi. S tem, da potem se je pač življenje tako obrnilo, da smo se vrnili nazaj v Slovenijo in jaz sem potem iz Beograda, iz gimnazije humanistične, prišla na fakulteto in to je dejansko, jaz me nikoli nisem verjela, da je lahko kulturni šok ali pa nekaj takega. Ampak ta odnos do svojih, bi rekla, lastnih otrok, do študentov, do učiteljev je pa tako zelo precejšen in nekak precej komentar profesorjem, ki mislim, da je ta generacija, znova generacija, ne vem kako je. Ampak ko sem se jaz upisovala v osnovno šolo, je to bila najboljša osnovna šola v Beogradu, pa na Balkanu, pa še daleč na okrog, pa v gimnaziju, ko smo šli, smo bili vsi najbolj genialni, pa je bila ful dobra. Prva srečanja z uglednimi profesori, katera sem jaz spremljala in gledala, jaz bom pa tam študirala, pa to, je bilo pa tako, dobro dan, a toliko vas je, ja, ah, a tudi ženske so zraven. Skraj sem bila šokirana, ker to se mi zdelo pa najmanj zelo nevljudno. Do otrok, ki ti dobiš v izobraževanje pri poklicih, kot jaz mislim zdravnik, arhitekt, da so tisti poklici, ker ne sem, da možeš dati zelo visoko izobrazbo ljudem, ki se s tem ukvarjajo, ker je to nekaj družbeno zelo odgovorno, ampak ki moraš tudi graditi neko samostojnost in samozavest, in da to rodja, da se znajo obnašati in tega mislim, da ne vem. Saj moje srečanje z Ljubljansko univerzo so v tem delu, tako bi rekla, neprofesionalne. Ampak profesor Devova in... Ne, njih izključujem, ne poznam, vem, da so... Vas nisi sprečila. Sej zdaj študenti, mislim, da je, takrat smo mi imeli izbor samo 2 profesorja in več omen to bilo to, z zlatimi izjemami. Zdaj študenti si tudi lahko izbirajo, ampak hočem reči, to ni toliko premesi, zdržiš vse in to, ampak mislim, da je bolj škoda nekega časa, ko z nekom, jer na drugih fakultetah je ta neka tradicija medsebojne spoštljivosti dosti večja in ta spoštljivost pravzaprav do otroka, ki ti še moraš učiti. Nam je profesor Ravnikar rekel, kaj, zdaj vam bom pokazal ene diapozitive, to je pa od Korbizija, če se sploh kdaj slišal zanga.
Mi smo se vsi počutili krive, čeprav, če ti prideš na šolo, je prostor šole tisti, ki te nauči vsega, kar ne znaš. Ne? Tako kot ste lepo rekli, ta spodbuda za neko samozavest, ki jo kot arhitekt tako, dobro rabite. Ne? Mislim. Tako da to pol prinaša in to sem prvič, bi rekla, to razumela, ko sem prišla pa v Izolo, kot ko zelo mlada, ženska spet, na oddelek za urbanizem in sem vodila te zadeve in so me peljali na prvo javno obravnavo. Kot vse javne obravnave so vroče in je en prostorski akt prikazoval kolega, ki je končal v Ljubljani in drugi prostorski akt pa kolegica, ki je končala Beogradsko fakulteto in kolega iz Ljubljane je dokazoval in prikazoval, kje je kaj, pa kako, pa zakaj je kaj naredil, pa zakaj mora biti, pa ko so se jezni krajani oglasili, on spet to zagovarjal, pa tako, pa mogoče. Ko je pa kolegica iz Beograda z drugo šolo, pa bi rekla z enakim strokovnim znanjem, bi rekla tle, bi rekla, kad se v izdelku končnih tiče. Ampak ta nastop in komunikacijo, ki je nekdo dobil šolo ali ne, je bila različna in takrat sem jaz videla, wow, to je pa tisto, kar nam manjka. Ne? In so jezni krajani to kolegico vprašali, zakaj ste pa vi tam tisto cesto tako naredili, pa to, pa jaz sem zelo proti, pa kako morate? In ona je rekla, prostite, ampak jaz sem inženjer, arhitekt in ceste mora biti tako in tako, zaradi tega pa tega. In laiki se ne morajo vtikati in odločati o širini, ki so to in to. Kar pomeni, da pač mejo o čem, kdo kaj odloča, ne gre to za zmanjševanje demokracije, ali pa, ampak pač se zavedati, kaj je čugavo delo, kaj je čugavo pristojnost in to je to, kar imamo mi zdaj nekje v predpisih napisano. Ne? Prostorsko načrtovanje je predmet javnosti, mora biti javno, mora biti predmet, bi rekla, demokratičnega odločanja, ampak se gre za to, da se vnaprej dogovorimo za kriterije, kaj potrebujemo, zakaj potrebujemo in po katerih pravilih bomo o tem odločali. In to je nekaj, kar je mene pripeljalo ta poklic, da v vseh zadevah skušamo določiti tista pravila ali pa zase in za družbo kriterije, po katerih bomo določili, da ne bo to debata da ali ne, pa črno-belo, pa kdo je proti in kdo je za, ampak cela mavrica vseh teh elementov, katere naj bi vnaprej dogovorili, potrdili in potem to tudi počeli in čuvali. No, ne, vsaj en delček ne, tega naj bi tudi danes mogoče identificirali, ne, ali pa bi, nam, bi želeli, da nam predstavite, ampak še prej bi tu najmlajšo kolegico no, vprašali, če so pogledi podobni oziroma kako se je pa ta mlajša generacija ne, oblikovala v, oziroma ti osebno ne, v tem odnosu do prostora, v katerem živiš. Jaz bi se najprej najlepša zahvalila za povabilo, da mi je res veliko čas, da sem danes tu v tej družbi velikih osebnosti naše arhitekture. In pač tudi veselje, da se odpira ta debata tudi intergeneracijsko, ker mislim, da je več kot potrebna, tako da res pohvale za pobudo. Jaz lahko govorim predvsem o svojem imenu, ker kot rečeno prihajam v bistvu iz umetnostno-zgodovinskega izvornega univerzitetnega okolja, sem pa potem šla v čisto drug kulturni kontekst. Ampak če se sprašujemo, kaj nas je oblikovalo, moram jaz eno izpostaviti pred samim študijem eno bistveno zadevo in to je to, da sem rojena točno tu in da tu živim in s tem tu mislim konkretno Istro, konkretno Mediteran, še bolj konkretno Koper in mogoče še bolj konkretno Markovec. Ne? To je to spalno naselje, ki ga gledamo gor na hribu proti bolnici, ampak na tem Markovcu sem pač preživela svojih 18 let v enem krasnem stanovanju v zadnjem nizu blokov, tik pred bujnim istrskim podeželjem v ozadju, v stanovanju s dvema krasnima terasama, s katerih se eno na eno videlo na Tržaški zaliv in Alpe in Dolomite v ozadju, na drugi se eno tako točeva na istrsko podeželje. In že samo tam, kot je profesor Drašel prej omenil, to je eno tistih stanovanj, ki se preprosto počutiš dobro, ne? V njegovem interjeru in pa tudi s panoramo, ki jo odpira. No in z te severne terase, ki gledam Tržaški zaliv, sem jaz svojih 18 let opazovala Koper. Ne? Koper v malem, Koper iz ptičje perspektive. Ne? In mi je potem vedno predstavljal izziv, kako potem jaz ta isti Koper doživljam, ko hodim pa po njegovih ulicah. Nekaj čisto drugega. Ne? Kakšen von ima, kako se ta von spreminja skozi sezone, kako
kako padajo sence, kako pravzaprav ljudje hodijo po ulicah. Ne. In hkrati, ko sem opazovala, kako v bistvu ljudje živijo ta prostor, sem se vedno, vedno bolj šolnjem, spraševala, kaj pravzaprav ta prostor tem ljudem pomeni, kaj v njem vrednotijo, ne. In kaj nam po drugi strani te stavbe vse lahko povejo o prostoru samem, o nas samih. In to je bilo nekako konstantno in tako bottom line vprašanje. Ne. Do tega, da sem potem stalno mrcvarila starše, zakaj ima ta ulica tako ime, zakaj ima tako ime, zakaj je ljudsko rečemo tako. Seveda sem bila vedno ponosna na to, da imamo mi vse dvojezične. Sem se s tem hvalila po celem svetu. Kar je mogoče drugi element, ki me je nedvomno oblikoval, to so potovanja. Ampak še ena zadeva z Markovca. Kar me je nedvomno mene in cel kup mojih sošolcev oblikovalo, je osnovna šola, na katero smo hodili. Ne samo kot šole, kot institucija, ampak kot stavba. In to je osnovna šola Antona Ukmarja, ki je ta, ki je na sul promontorju, bi rekli, ne, se pravi na samem premcu tega griča Markovca na Džusterno, ki je po mojem doživljenju ena najlepših stavb, ki jih sploh najdemo vsaj v tem ožjem obalnem pasu, če že ne v širšem prostoru, ker je bila ker je tako s takim spoštovanjem umeščeno prostor in ki hkrati ponuja res toliko različnih vzdušij, toliko različnih načinov doživljenja. Poleg tega, da je pač čisto kvalitetna bila, mislim, je kvalitetna bila za nas velika vsega tega, kar smo kot otroci, kot učenci potrebovali. Tako da te dve stvari, ta anonimni, skoraj že, jaz, ki sem tam doma, se dovolim reči geto Markovec, ker to tudi gotovo je, geto v smislu nekega Bronxa, tako naprej, ima en kup enih kvalitet, ki so mi pomagale pač oblikovati en svoj mehanizem opazovanja sveta. No, to je bila gotovo ena zadeva, druga je potem seveda ta študij umetnostne zgodovine, ki je bolj kot umetna zgodovina sama je v meni vzbudil potrebo po vsem ostalem in to je po drugačnem načinu gledanja in tudi študija sveta, ki ni tako kataloški kot je študij umetnostne zgodovine sam. In zato sem se tudi odločila, da grem v tujino študirati, to, kar me je vedno najbolj zanimalo, to je arhitektura in sem imela veliko srečo, da je takrat že deloval mednarodni študij v angleščini, ki pa je interdisciplinaren, in to pač v Belgiji, kot sem rekla, kjer smo potem, sem imela to srečo, da sem imela za sošolce ljudi iz celega sveta in smo potem v teh interdisciplinarnih ekipah tudi konkretno konzervatorsko delo preizkušali. Ne. Me je pa Belgija oblikovala tudi v tem smislu, da je mi je odprla povsem drugo očišče na to, kaj ohranjanje stavbne dediščine lahko vse zajema. Se pravi, ne gre zgolj za neko estetsko ali pa zgodovinsko izpovednost, ko ohranjamo neko historično krajino, historični objekt, ampak da v tem lahko odkrivamo marsikatero drugo dimenzijo in tudi, da se stavbna dediščina ne konča z letom 1900. Ne. Pač moji profesori, tudi potem mentor moje magistrske, je bil eden od ustanoviteljev DOCOMOMA. DOCOMOMA je mednarodna organizacija za konzervatorstvo in ohranjanje moderne arhitekture. In tam sem, oni so mi preprosto odprli popolno drug pogled na svet. Jaz sem v Belgijo odšla besna na Mihevca, kako grozne stvari je pa ta človek naredil. In ko sem potem poslušala pač te njihove teoretske premisleke, sem rekla, mogoče pa je vseeno treba zadevo vse temeljiteje razumeti skozi zgodovinsko perspektivo, zakaj neka arhitektura v nekem času nastaja taka in kaj pravzaprav danes arhitektura ljudem pove. In od tu naprej sem se zavestno hote odločila se vrniti nazaj, ker pač malo te kliče dom, malo pa misliš, da lahko doma vseeno zares kaj narediš, ker dom poznaš. In s temi dvemi akcenti, no. Torej, na širše gledanje to, kaj vse dediščina lahko je, in predvsem, kako človek sooblikuje prostor, v smislu, kako ga uporablja, do tega, kako za človeka projektiramo novo arhitekturo, do tega, kaj človek vrednoti, ko se stara stavba prenavlja. In takrat se mi je pol tudi to moje gledanje na Koper iz terase mojih staršev, do sprehodu po Kopru, sestavilo v eno celostno sliko in pol je bilo največje odkritje, ko sem odkrila tudi jaz Juhanija Palasmaja, ampak njegovo knjigo Oči kože, ki govori točno o tem, da nam ta pogled iz perspektive seveda da celostno sliko, ampak če hočemo arhitekturo zares poznati z vsemi čuti, se moramo po banjo spustiti in jo pač se prepustiti in doživeti. Ja, no, hvala vsem za ta pričevanja, ne, kjer smo seveda postavili v spredje posameznika. Ne. Zdaj, mi se pa tu sprašujemo tudi,
posamezniki vemo, sestavljamo skupnost, ne, takšno ali drugačno, spet lahko jo gledamo lokalno, regionalno, nacionalno ali pa še širše. Ne. In zdaj recimo tu bi jaz eno samo svojo izkušnjo predstavila, ko sem predavala na Tokijski univerzi študentom tujih jezikov in ko sem jim predstavljala našo jezikovno politiko in sem jim seveda predstavila Slovenijo, tako sredi, ne, tukaj tem jadransko-alpskem prostoru in ko so ne, nekako si predočili to Slovenijo v takšnih razsežnosti, kakršna je, v tako prepišnem prostoru, ne, sem res prav začutila to in začudenje, ki so ga potem tudi izrazili, ne, v obliki vprašanj, kako ste sploh zmogli na tem prostoru, tako prepišnem, tako ne, križišču vsega in tako sredi vsega, ne, ker oni so pač primirjali z Japonsko, kjer pač ne, živijo ločeno na otoku, med tem, ko tu, ne, sredi tako živahne Evrope in na takšnem prostoru, kako se je tako majhna, ne, številčno majhna skupnost ohranila. Ne. Takoj so začutili ta prostor kot izjemno ne, prepišen in središčen. Ne. No in zdaj me zanima, kako vi vidite, kako je ta prostor, ki je tudi geografsko, ne, ali klimatsko, kakorkoli vzamemo izjemno pester, zanimiv. Kako mislite, da je, in tudi vi sami ste, no, se spomnim, Jana, vi ste izpostavili, ne, kako je tudi občutenje narave, tudi na posameznika ga oblikuje, in seveda tudi skupnost, ne, je umeščena v ta prostor, kakršen je, in tukaj bi zdaj izpostavila, ne, tudi me zanima vaše mnenje, kar se je ravno pri tem korpusu, ki ga mi jemljamo kot izhodišče, pokazalo, da je v turističnem korpusu med najpogostejšimi besedami, tudi ko smo križali ta korpus splošnimi, se pravi, da je to specifika tega prav turističnega besedišča, beseda dolina. Se pravi, da dolina na nek poseben način definira, ne, Slovenijo. Ampak zdaj me zanima, kako vi vidite, zdaj ne mislite samo na to dolino, ne, ampak kako je pač slovenska skupnost, ta država, umeščena v ta prostor, kako prostor vpliva na življenje te skupnosti. Ne? Slišali smo pa, da, kako je tudi oblikovanje potem seveda odvisno od zgodovinskega razvoja, ampak najbrž vse skozi ta danost, ne, tudi odločilna za razvoj skupnosti. Oziroma, koliko je pa skupnost svobodna, da, ne, da spreminja ta prostor, to danost, ki je povezana torej z naravo, tako kot je. Zdaj ne bomo, ne, sledili takemu strogemu redu, pa tudi publika, sicer na koncu bo gotovo še odprt prostor, ampak če imate že zdaj kakšno vprašanje, lahko kar uskočite ali vprašate, ne, že vmes. Tako da, kdo bi mogoče zdaj najprej... A ste vi, ali, mislim? Ja. Res mogoča. Gospa Tatjana Lesjak. A bi bila mogoča kakšna taka interakcija, ko pridemo do neke teme, ja, da, ponavadi imamo tako, ja. Da jo tudi tisti, ki smo v publiki zainteresirani, ja, ne, da to sočasno recimo spregovorimo in da ne čakamo še do tistega formalnega zaključka in potem seveda tisti, ki vodi, pogleda na uro in je vsega konec. Namreč, če smem, jaz imam kar nekaj zelo konkretnih vprašanj ob vseh prečudovitih knjigah, ki jih vsi poznamo in sem si dovolila prej na začetku narediti, zato da ne bo preveč preskakovanja, narediti neki zabeležk. Najprej se moram seveda predstaviti, Tatjana Lesjak-Klun, profesorca tujih jezikov, predvsem anglistka, germanistka, tudi italijanistka, čeprav za diplomo je zmanjkalo časa, a ne? Dolgoletna predavateljica na biotehnični fakulteti, gospod profesor Drašler, na petih oddelkih in to dolga leta, 10 let. Vsi tisti, ki so se odločili, moram reči še danes, moja najljubša služba.
Potem pa predavateljica, torej tam predavateljica na filozofski fakulteti, kamor so me potegnili, lektorica za oba jezika in celo življenje oba jezika. Ne? Ob tem, da pravzaprav sem koprska gimnazijka. Samo ne bo predolgo. Ne bom skušala biti predolgo. Kar pa te na konkretno osebino. Mečkano morajo vedeti, bojo povezave tudi zato lažje. Ne? Skoraj da me je zaneslo na arhitekturo, najprej na umetnostno zgodovino, ampak moj oče, ki je bil zelo pomemben gospodarstvenik, kot se je včasih reklo tega področja, rekel, s čim si boš pa kruh služila. Kakorkoli. Vesela sem, da poleg gospe dr. Vesne Mikolič, s katero sva sodelovali zaradi zamejstva in zaradi Slovencev po svetu, vidim tukaj mojo drago profesorco, dr. Živo Del, s katero deliva tudi skupnega mentora, prijatelja profesorja Fiska, gospoda profesorja Drašlerja, kjer smo oba dva nekako skušala funkcionirati, ne? Gospod Purgerjevo, s katero se poznava po mailih in pa tudi po telefonu v času ustanavljanja civilne zaščite, se opravičujem, civilne inicijative za zaščito priobalnega pasu in zaščito naseljenske dediščine, to je bilo leta 1911. Toliko uvoda je potrebnega tudi mladi strokovnjakinji, ki bi jo rada spomnila na simpozij, ki je bil na Koprski univerzi ob stoletnici rojstva profesor Eda Mihevca. Takrat v okroglo vizo je vodil profesor Janez Kresal in še cela vrsta ljudi je bila. To smo mi organizirali, to so mi z Jasno Kralj Pavlovec organizirali. Profesor Kresal je bil odlično. Moje vprašanje takrat je bilo, kako je možno in dopustno, in začela bom recimo od odzadek s tem vprašanjem, potem imam pa za vse tri vprašanje, kaj storiti, kako je možno in dopustno, da se tako uničuje, tako brezobzirno, vandalsko in še marsikakšen izraz bi bil možen, dediščina, arhitekturna dediščina, ki jo je ustvaril profesor Mihevc, ne glede na to, kako na njo gledamo. Kdorkoli, a ne? Tako in drugače. Že sami ste imeli eno pripombo. Ja. Jaz bi, če sam dovolite, ker bomo prišli ravno, ne, bi želela, da nas pripelje ta debata zelo kmalo, ampak do tega, kaj storiti, ne, kaj je narobe. Ampak tukaj bi vseeno še, to je malo predhodno temu, pa bi vseeno želela najprej par odgovorov na to vprašanje. No? Kako sploh vidimo, da to, ne, okolje regionalno, nacionalno vpliva na skupnost. Ta relacija me zanima. Čisto preden gremo na konkretne, ne, probleme, kako jih reševati. Ja. Ne? Tako da, če se mi zdi, da je to malo bolj konkretno, tukaj pa eno še tako širše izhodišče, ki bi ga tudi želela slišati od naših gostov. Jaz bi rekla, da se marsikdo spraševal, kako je pravzaprav mogoče, da smo v tem alpskem svetu se ohranili v takem mehnem številu. Josip Widmer trdi, da tist narod, ki ima svojo kulturo, živi, tist, ki pa nima, pa umre in ga drugi priplavijo. To pomeni, da smo na tem prostoru ustvarili eno svojo kulturo. Sestavni del te kulture je jezik, slikarstvo, kiparstvo. Vemo, da smo ponosni na naše slikarje, kiparje in del te kulture je tudi arhitektura, ki je bila prilagojena temu prostoru, ki je bila različna, kljub temu, da smo mi srkali vplive in tokove od globalnih usmeritev, stilov, ne vem, od renesanse, gotike, baroka, ampak smo ostali na tem prostoru dobesedno svojo edinstveno kulturo, tudi na področju stobarstvene arhitekture. In žal jezik, zdaj slavisti se pritožujejo, da smo tudi malomarni do svojega lastnega jezika, slikarji, kiparji, še nekak ustrajajo, tudi glasbeniki, plesalci, gledališčniki. Z arhitekturo pa z dediščino samo, ne, pa delamo zelo slabo. Jaz mislim, da priširno mi danes ne bomo zažgali Minatija, ne bomo zažgali Pavlovca, ja, slikarja, ker to ni več. Koliko, ne? Ja. Medtem ko pa pri arhitekturi
nam pa je vse popustilo in moram reči, da sem prenesla prav en citat od Jožeta Javorška, ne vem, lahko imate različno mnenje, ker pač literati so mogoče bolj senzibilni do našega prostora, kot pa smo sami arhitekti, ne vem zakaj. On je rekel, da slovenska vas kot osnova, zdaj mi imamo 6000 in toliko naselja, ne bom. 6000, ne. Mehnih naselij je ena značilnost. Slovenske kulture je tudi ta razrobljenost, ne. Tudi naša mesta niso velika, ampak tam, te mehne vasice in ta arhitektura v teh vaseh, ta kulturna krajina z naravnimi danostmi, je oblikovala eno kulturo slovenskega prostora. Ne. To ni bil sam Triglav, ampak po Triglavom je bila tudi Planšarija in še niže spod Bohnjem v dolini za svojo arhitekturo, ki ni bila globalna, ki je bila drugačna kot arhitektura tam čez, v Celovcu. No in Jože Javoršek je enkrat pred, ne vem, že 10 let od tega napisal, slovenska vas kot osnova slovenskih značilnosti že izgublja svoj značaj, kozmopolitsko mesto z vsemi dobrimi in slabimi lastnostmi se skrivoma razširja po vsej deželi v zadnjo gorsko vas, v zadnjo skrito kočo. Tujstvo preplavlja naše narodno obličje in iz dneva v dan postajamo nekaj bolj splošnega, srednjeevropsko, nedoločljivega in balkansko površnega. Ja, toliko o naših dolinah. Jaz toliko o naših dolinah. No, jaz bom pa nekaj še o hribčkih, mislim, ne, zanimivo mi je, kako ste tudi vi izpostavili večkrat, da v bistvu ti drugi, ne, marsikom od vas je, so, je tujina ali pa drugi, ne, ali pa tujci odprli oči na torej pogled, ne, drugačen na lasten prostor, no in tudi jaz imam tudi en citat, ki ste pa rekli, da kako so literarni ustvarjalci občutljivi na to. In jaz imam en zanimiv pa citat iz pesmi Josipa Ostija, to je pesnik bosanskega, po, slovenskega porekla, ampak ne, rodil se je v Bosni in danes piše v slovenščini. In on je recimo zdaj v slovenski pesmi, ne, ampak seveda kot bosansko-slovenski pesnik, tako krasno metaforo zapisal, se mu je zapisala, povezana pa slovensko krajino, kulturno in naravno, in pravi tako, samo en kratek citat, ne, prebujata se baročni cirkvici na hribčkih tvojih prsi. A ni lušna? Se pravi, baročne cirkvice in hribčki, ne, to je taka tako zelo, ampak vem, to je najbolj še ena taka zelo hitra, hiter vtis. Ne, ja, gosparja razglednica dugo, kako? Najbrž. Ja, gosparja razglednica dugo. Ne, zdaj, ne, zdaj tudi s tem je povezano vprašanje, a se da sploh to, ker ste vi rekli, to, da se je oblikovala posebna arhitektura, a se jo da ne, na en tak stereotipen način opisati ali ne? Ne, ker tu vemo, tudi sicer so naše regije zelo različne med sabo, kaj bi rekli, koliko ne, te regionalne značilnosti in naravne in kulturne družbene vplivajo tudi na arhitekturo. Stereotipen opis je to, da so bile vse iz naravnih materialov, to se pravi, tam, kje je bil kamen, je bilo več kamna, tam, kje je bil les, je bilo več lesa, tam, kje je bila slama, pa glina, je bilo več tega, da so bile vse v merilu človeka, se pravi, nobenega balasta, to, kar danes racionalnost in okoljevarstvo poudarja, da so bile vse zelo prilagojene vremenskim razmeram. To sem že prej povedala. Ampak to so po vašem stereotipi, ki držijo, ali kaj? Ne vem, če je to stereotip, ampak to so neke splošne značilnosti slovenskega prostora, ja. S tem, da hiša, mogoče je, ne vem, Mušič že pred, tudi takoj po drugi svetovni vojni naredil eno luškano knjisto, ne, ker je opisal tako globalno te razlike v slovenskem prostoru, še prej je bil Sergej Vrišer. To so take res tiste osnovne značilnosti slovenskega stobarstva na podeželju, ki pa zelo označuje slovenski prostor, ne, poleg teh mest in večjih trgov. Je pa res, da so tudi iz trgov so vzori, ali pa iz mesta vzori prihajali v trge iz trgov, potem pa na podeželje in so vedno so tiste dobre značilnosti, ne, vlekli naprej. Tisto, kar je prostor razpoznal kot zastavno kvaliteto, se je ohranjala. Vse je bil barok, pa je vse preoblekel baročni plašč, ampak oni so neke arhitekturne značilnosti, ne vem, pa naj bo to naklon strehe, strm, plitek, ali naj bo to orientacija prostoru, notranje razporeditev prostoru, ta pa se je vedno ohranjala, ker je bila prilagojena okolju in človekovemu načinu življenja in dela. Pol po drugi svetovni vojni je seveda ta mesten ozor, prvi plus, ki podeželje dobilo z mestnim ozorom gradne, ne, ker so ti tipski načrti
razširili in prodajali. In jaz moram reči, da zelo spoštujem socializem v smislu socialne države. Mislim, da je bilo veliko dobrega narejenega. Tudi arhitektura v slovenskem prostoru še zdaleč ni bila nekega naziva, imela socialistična, da je bila to sodobna, napredna arhitektura. Naši arhitekti so se izobraževali po svetu, hodili na konference, vemo, da smo CIA imeli v Dubrovniku leta 1960 in toliko. Ne bi rekla, da smo bili nekje in ravno, kar pa temu socializmu čitam, ne, je pa to, da je na podeželje vnesel samo graditeljstvo. Se pravi, da je to pusto, da so ljudje začeli lahko, ker prej tega ni bilo, ne, prej so zakoni to zelo gledali, kaj se dela in kaj se preziduje in kaj se popravlja in dograjuje. Res je tudi bila močno razvita obrt, da obrtniki so imeli in likovna in tehnična znanja. Ne. Pa so pa to začeli samo graditelji, beton je jasno dva mešalca in cak cak in smo imeli zraven prizidek. In to samo graditeljstvo še danes uničuje slovenski prostor. Arhitekt je nepotreben, ne, za take mehne stvari. Jaz sem imela celo moja izkušnja, da so me nekje, ker so me prosili, ker strehe niso znali rešiti, skrili, ker je prišel tesar, ker mi je bilo nerobno, ne, počeš to je nekaj. Tako da tu je ena stvar bila zarezana, ne, da je. In še danes, se veste, ljudje, redko kdo vzame arhitekta, razen za kakšno petično vilo, drugače pa to, kar malo šušmarijo. Urejevalci prostora pa to dopuščajo. No, ja, na, vi ste tudi lep dopolni, zdaj pa imate izziv. Jaz si mogoče samo se vrnem naprej na tisto debato o dolini in temu, bi rekla, da določene knjige, literaturo, ko bereš, te potem v tej literaturi, čeprav ni arhitekturna, pa umetnostno zgodovinska, te presenetijo neke zadeve, kako drugi ljudje gledajo. In meni je bilo posebej zanimivo od Predraga Matvejeviča Istrski brvir, ali mediteranski brvir, ki govori o temu, kako se določen prostor doživlja in kako ljudje v tistem prostoru ali celi narodi živijo, ne vezano na glavno mesto te, recimo, državnosti, ampak, ne vem, kako so povezani z morjem. In to, kar je meni, recimo, Panonska nižina ena zanimiva zadeva, on postavi tam teorijo, da ta širina prostora, ki je ob morju, nekak mogoče, ne, tako pač na orientalski način pripoveduje in teoretizira, da je ta širina pravzaprav mogoče pripomore neki širini pogledov in sprejemanja drugih idej in postavi teorijo, da ker je Panonska nižina tudi taka neverjetna širina, kljub temu, da je sredi kontinenta, da se čuti, da je tam bilo nekoč Panonsko morje in da tam tudi ljudje po karakterju živijo na tak nek način. In zanimivo je zdaj, ko jaz sem zaradi neke študije sem analizirala predvsem pač bi hotela še povedati eno misel, ki se pojavlja po različnih, bi rekla, in filozofih in bi rekla, strokovnjakih iz drugih področij, da arhitektura je vedno odraz človeka, ki naroča to arhitekturo ali jo pa dela. To je pač kaže ne toliko materialni, ampak predvsem kulturni nivo te družine in tega naročnika. In urbanizem in poseljenost prostora, način poseljenosti tega prostora je vedno ogledalo družbe. In glede na to, kar zdaj gledamo, in, je pač nas lahko za to družbo malo skrbi in vemo, da moramo ukrepati. Predvsem v tem kontekstu, da tudi vsa zakonodaja, vse zadeve, vse mesta so zdaj gledam tako kot prostorski načrtovalec, procenti površine, ki so s čem pokriti. Mi imamo mest, pravzaprav imamo mesta, ampak so ta mesta, rekel, v evropskem kontekstu je že Ljubljana majhno mesto. Ne? In 75% vse poselitve je razpršena poselitev. Tle bi mogoče malo porekala temu, da je narobe samo graditeljstvo. Ne? Mene na začetku, ko sem jaz upisala arhitekturo tam v sredi 70-ih let, so po eni strani smo se učili te stavbne umetnostne sloge, to, kar je recimo v mestih prevladovalo, kar je Italija ima, pač proporcije, določene oblikovanja, zgodovinski stili. Po drugi strani je bil pa cel boom teh neke arhitekture, to so bile cela vrsta knjig, arhitektura brez arhitektov,
Ampak ta ne v tem smislu samograditeljstvo, zdaj v tem negativnem smislu, ampak v pozitivnem smislu, kako so ljudje skozi čas gradili hiše zase z uporabo lokalnih materialov, z upoštevanjem, kam bo dal okno, da mu bo svetloba zadosti, da bo umaknjen pred burjo in tako naprej. In to so, bi rekla, te dve skrajnosti v, bi rekla, in arhitekturni teoriji in v praksi, preko enih dveh modrosti, ena, ki izhaja pravzaprav iz kraja in materialov in iz, rekla, kmečke pameti in logičnosti in nečesa, kar je potem kultura skozi čas razvila. To, kar se nam dogaja, to, kar je zdaj to samograditeljstvo, to je pa pravzaprav eno nespoštovanje in sistema, ki ga imamo, v katerem imamo predpise, v katerih se piše. Ja, kaj in kako se dela in občutek, mogoče neka razvajenost ljudi, da si neka pravila pričakuje, da veljajo za druge, za njega samega pa ne. Tako da to mislim, da je kar precejšnji problem, pa to, kar smo se pred tem pogovarjali. Odvedno, zdaj jaz jedna, ne vem, Avstro-Ogrsko na teh pred leti na sedlarjevem srečanju je bila postavljena tudi problematika, kaj se bo dogajalo z našo družbo in z našimi predpisi, oziroma kaj se dogaja z našimi prostorskimi predpisi, ki so osnova za urbanistično načrtovanje do tistih detaljev z dovoljenjem za gradnjo. Da smo mi na nekem teritoriju Avstro-Ogrske, ki samo še Avstro-Ogrska, Severna Italija in skandinavske države so imele zelo urejen sistem načrtovanja prostora kot del sistema funkcioniranja države. Teh nekih razsvetljenih držav, ki so postavljena neka pravila, da so vse zadeve med sabo povezane. Ne vem, primer Avstro-Ogrske, ko je načrtovala železniško progo Ljubljana-Trst, to ni bil samo načrt železniške proge, ampak so istočasno bile načrtovane tudi vsa cestna križišča, velikost železniških postaj, reka neki programi, ki se tam dogajajo. Skratka, to, kar v naši družbi, ki naj bi bila bolj razvita, mi zdaj debatiramo o 27 kilometrih proge Divača-Koper. Edino, o čemu se pogovarjamo, je to, koliko bo stala. In da bi mogoče, da bi pocenili projekt, da se izključi in da se obravnava samo kot tovorni železniški promet. Kar pomeni, da mi smo po poti, namesto da pridobivamo v tej kompleksnosti razvoju družbe, mi izgubljamo pravzaprav elementarne zadeve in to jemljamo samo kot računovodsko pravniški postopek. Občutek za prostor, se pravi, kot posamezniki, ker smo rekli, da ne moramo, mislim, da težko zaupamo očitno tem samograditeljem, včasih so pa sami izbirali najboljše materiale, skladne s prostorom in to. Po drugi strani pa družba ne kaže interesa za prostor ali kaj. Ne? Jaz bi sicer zdaj tukaj se malo navezala še na to, kako je to vprašanje po določenih regijah, res ta povezava z naravo, z naravnimi materiali, bila občutena skozi zgodovino in kako se to čuti še danes morda. Ne, ne bi rad bil predolg, ker ste že veliko pravzaprav povedala. Jaz bi rad rekel, da je zelo ključno, kako nas v tem trenutku vidijo tujci, kjer pravzaprav, kot razumem, je v ozadju tudi turizem. No in bi mogoče naprimer izpostavil dve ključni. Ena je ta, da če si ti turist, dobro iz kjergakoli, Mačarska, Avstrija, ne vem, kjerkoli gre čez naš teritorij, je njegova mentalna podoba samo destinacija, kjer ima on rezerviran, naprimer na Hrvaški obali, in on čez Slovenijo potuje v luči, a pridem na trajekt ali ne in tako naprej. Drugi del tip, ki bi moral ga mi bolj nagovoriti, je pa popotnik. To se pravi, če hočemo revitalizirati, moramo graditi na pot. To se pravi, važna je ta pot, kaj jaz to te poti lahko doživim. In zato pa rabiš nek trening, ki se mu pravi, tudi tam dol smo slišali na kitajskem, čuječnost. To se pravi, da ne bom mislil na uno destinacijo, ampak da se bom
pravzaprav jaz pripravil, da nočem, da hočem še kaj videti levo desno in da pride do izraza vse to, kar je pač bilo rečeno v zvezi z arhitekturo. Zdaj okrog same krajine bi rekel, da je Slovenija še zmeraj v tujčevih, še zmeraj imamo šanso, no mislim. In da ni ta razpršena ali pa tudi vsa ta bi rekel, nekontrolirana gradna mogoče, da je še zmeraj mogoče z enim pametnim nagovorom in tudi boljših časov, ki najbrž se lahko nadevamo. No, pa hočem reči, že Slovenija je dejansko poleg tega, da jo je jezik ohranil in tako naprej, vsi te možje, ima zelo dobro definirane regije prav z vstopnimi točkami. Naprimer, najbolj dramatična vstopna točka je naprimer Trojane. Ne? Ti čutiš, ker sta dve v to smer, naprimer ti čutiš Savinjsko dolino, ki ima svoj šlif, svojo strukturo, blazno kulturo, blazno zgodovino in veš, da če greš tr Trojane, prideš v ta osrednji prostor. Ta osrednji prostor, ki je že spet s svojo značilnostjo, ima blazno natančen vstop v novo regijo, tam nekje pred Postojno, da ne rečem ta notranjsko-cerkniški del, zelo viden v tipi krajine, da ne rečem atmosfersko, prav danes, ko smo se peljali sem, dež je prav v conah padal in je bila meja pri nanosu, ki je pa nora, ne, razdrto, notranjost pa primorska. To je nora ločnica, ki jo more vsak človek, ki je mičken senzibilen zaznati. In tako gre naprej Slovenija pol, da ne rečem, na konc koncu je preštudiran tudi, ko prideš skozi ta zadnji tunel, ne, in zagledaš Koper z uno ravnino, z dobro razporejeno strukturo, dobro neke napake, ampak vse to je blazno čudovito. No. Mislim, noro. Pa tudi, če gremo nazaj proti Mariboru, ali tam, kjer delaš zdaj, ne, pa pol naprej proti, da ne rečem, tudi Prekmurje ima čist lepa vstopne točke in pa spet Dolenjska, da pol pridemo na našo Gorenjsko, ki jo mogoče preveč izpostavljamo kot nosilec identitete, ne, in mogoče je, ne bom zdaj, da ne bom preveč, se ni nobenega Gorenca, ne. Mislim, da ne, je tako, no, mečkem preveč so nas definirali kot gorsko ljudstvo, no. To se je skozi dobro je tudi v Triglavski silhueti, je v grbu in vse, ampak se mi zdi, da Slovenija ima take prečiščene rejone, ne, pokrajine, to se pravi, pokrajina je geografski pojem, ne, krajina so pa tisti manjši zalogaji, kjer je z enim očesom ti dojameš celo Savinjsko dolino, ali pa, da ne grem proti Mozurju. Najlepša ohranjena. Ja, skratka, ni bojazni, da bi mi morali popolnoma črno gledati. Je pa skrajni čas, da zaostrimo, torej ne vem, jaz bi rekel, izobrazbo ljudstva, ni druge variante. Ker to se pravi tako, daja, pa ne vem, pa drugo, pa tret, pa... Zdaj samo kuhamo v Sloveniji, nimamo časa drugo. Ja, ta s kuhanjem je huda. Čeprav tudi kulinarika je. Je, ampak mislim, televizijo odpreš, sam še se kuha, jaz ne vem, no. Dajmo zdaj zirati oči. Jaz vam pa zdaj, samo to še povem, potem bi pa jaz danes končala, ker mislim, da je ura že 9. Zelo imam rada tuje citate, zaradi tega, ker se mi zdi, da je več vredno, kot če bi jaz povedala. En gospod, krajinski arhitekt iz Nemčije, je zelo pogosto hodil na biotehnično fakulteto. Dr. Karl Steinitz. Ja, res. No, on je tudi poznal slovenski prostor. Ja. In on je zapisal pred 10 leti tole. Sloveniji grozi nevarnost izgube krajinske, kulturne in jezikovne identitete, to da vedite,
da je večina teh izgub prostovoljna. Ljudje, ki se učijo angleščino ali zidajo garaže za svoje avtomobile, tega ne počno na ukaz. Kulturna homogenizacija se ne uvaja na avtoritativen način in bolj kot z regulativnimi mehanizmi se ji lahko zoperstavite z izobraževanjem. To, kar je danes že Jana podarjala prej na kavi. Morda imate raje McDonald's kot Ljubljanski simfonični orkester, toda če ljudje resnično cenijo lokalno dediščino, jo bojo zlahka varovali. Če pa je ne cenijo, ni načina, da bi jo obvarovali in ta odločitev je demokratična. In kakšne bodo posledice, če se nas odnos do krajine ne spremeni? Postali boste predmestje na pol poti med Atenami in Berlinom. Ko boste vstopili v Slovenijo, boste videli stanovanske hiše in ko boste izstopili iz Slovenije, boste videli stanovanske hiše in ko se boste peljali po hitri avtocesti, vam bo to vzelo le uro časa. Ja, to je nevarnost. Bi pa vprašala, ne, spet bomo malo to generacijsko. Pa tudi, smo čisto kaj misli Neža, ne? Misliš, da si lahko še zaupamo, ne? Tako kot je bilo rečeno, kot posamezniki in kot skupnost, ali se, ne, kako se to skozi zgodovino, kako vidite mlada generacija, oziroma spet ti kot predstavnica, in mogoče se tukaj lahko navežeš, ker vem, da boš tudi ti morala zaradi, ne, ker so dolžnosti družinske take vezane na generacijo, nam jo bodo odpeljale, ne? Tako da bi mogoče se navezali potem tudi, kako vidiš, ne? Kako se v času spreminja odnos do prostora in kako danes gledamo na Mihevčevo arhitekturo oziroma v navezavi z vprašanjem. Se bom potrudila strniti hkrati mnenje, hkrati odgovor, ker se približam, se strašim, pa se srečata. Ja. Jaz bi dodala k temu, absolutno se strinjam, mislim, in jasno je, če gledamo krajino, da je ta devastacija, ki se dogaja, je rezultat naših lastnih odločitev, ne? Naših osebnih in seveda tudi odločitev lokalnih oblasti. Ne? To tle moramo vseeno dati ta poudarek, ne? Kjer so ali pa jih ni mestnih arhitektov, pa tudi če so, ne pravijo svoje funkcije. Zato je ena od ključnih vzvodov, kako se vseeno lahko stvari dolgoročno, vsaj malenkost poskuša premakniti na na kvalitetnejši nivo, so vsaj dobri zgledi, ki ne bojo dobro promovirani. In se popolnoma s tem, jaz sicer televizije nimam doma, tako da še dobro, da ne vem za vseh te kuharske podvige, ampak da bi se dejansko kvalitetna arhitektura promovirala. Kot kvalitetna arhitektura, pa zdaj bom govorila čisto subjektivno, izhaja pa seveda z nekih strokovnih branj, čitanj, debat in tako naprej, je seveda tista, ki se spoštovanjem umešča v prostor, spoštovanjem in v dialogu, s tem, kar je izročilo prostora, s tem, kar je izgled prostora, s tem, kar konec koncev je ozaveščeno doživljanje prostora. In tako čisto konkretno, zame je primer take arhitekture prav iz teh socialističnih časov, ki pri nas niso bili tako zelo socialistični, kot jih recimo prodajajo globalno o vzhodnem bloku, ne, mimo našega prostora, imamo na veliki planini Vlasto Kopač, ne, gradi planšarije za turistične namene. Imamo hotel Prisank, ki ga danes žal več ni, Jane Zalajovica v Kranjski gori. Imamo hotel Kanin v Bovcu, ki ga ravno tako gradi Jane Zalajovica in danes gnije dobesedno rase mah po stenah. Zakaj? En odgovor, in to je isti odgovor, zakaj se Mihevce ne da ohraniti, kapital. Kapital in preprosto kapital, ker mi niso za nobenega od teh lokacij našli ljudi, ki bili pripravljeni s premišljenim in seveda s spoštovanjem do objekta, ki so ga dobili v last ali upravljanje, pripraviti en dolgoročen načrt. To je nedvomno. In tle je ena izjemen dialog med tem, da mi kot skupnost se ne čutimo dovolj poklicane ali odgovorne za to, da temu na nek način kontriramo. Ne? Konec koncev, ne samo Mihevc, porušili so staro šolo, ki je stara na mesto dominikanskega samostana in danes že koliko za skoraj 10 let, tam rase neka džungla, če govorimo samo o Kopru, da ne govorimo o Kolizeju, ker tisto pa itak, mislim, dokončna sramota za naš prostor. Ne? Mislim, ne hote človek dobi vse neke te prakse brisanja, bodi si ljudi, bodi si vsi materialnih sider identitete, nakazujejo. Ne? Ampak
če govorim po imenu samo svoje generacije, kateri je, če v mojem krogu je en kup arhitektov mladih, ki odkrivajo točno to arhitekturo brez arhitektov, oziroma kvalitete tega nekega ljudskega izročila, tradicionalnega načina gradnje v smislu tega znanja, sobivanja s prostorom, ki je prišlo iz roda v rod, ampak se seveda sproti prilagajalo novim bivalnim potrebam. To nekateri mladi vseeno poskušajo delati tudi danes. Redki so, seveda redki. In zelo je odvisno tega, kaj njih vodi. Ene vodi izgled, se pravi, kako se poskuša čim bolj vizualno približati temu nekemu izročilu prostora, drugi pa sledijo bolj temu palasmajevskemu, ne? Kako se približati svojo novo gradnjo nekemu kvaliteti bivanja, nekim notranjščinam. Ne? En moj zelo dobro prijatelj prav gradi sodobne stavbe s temi balami, sena in tako naprej in se trudi raziskujete tehnike apnenih ometov in tako naprej. Zato, da bi to star kvaliteten način gradnja, ki je trajnosten, ustvaril za sodobne, mislim, naš dialog z sodobnimi potrebami. Na drugi strani imamo pa po mojem, pa to je spet čisto subjektivno mnenje, kvalitetne primere sodobne arhitekture, ki so lepi na izgled. Ne vem, meni pač všeč to, kar delajo office arhitekti. Meni je osebno všeč ta nova stavba, ki se nahaja v Ribčevem lazu, ne, v Bohinju, ki je v bistvu remake, mislim, se črpa iz oblik senika, oziroma oni imenujejo tudi Alpska koča, ki pa je v resnici luksuzna hiša v notranjščini. Ne, ko je zaprta, ko ni nikogar, je vsa lesena kot senik in potem, ko so ljudje noter, se razpre pač to modernistično transparentno prikliče. Seveda je potem stvar strokovnega stališča in subjektivnega okusa, kaj menimo o tej stavbi. Meni, jaz sem tudi z veseljem pozdravila to zdaj nagrajeno novi bivak pod Skuto, tudi Rok Oman pa Špela Videčnik v sodelovanju študenti z Harvarda. Mislim, ali pa konc konca vem, športno, dobro, to ni v Sloveniji, pa v Istri, ne, športna, oziroma telovadnica v Balah. Ne. To so vse primeri vsaj nekih poskusov najše generacije iskanja dialoga, ki ni samo kopiranje podob nekih starejšega, mislim, izgleda izpred modernizacije, ampak tudi iskanja teh kvalitet, ki lahko nam izboljšajo bivanje danes. Ne. Ker pa, seveda, socializem je pri nas bil tisti, ki je naredil ta big cut, ne, seveda to je ta velik prerez, preseg. Ampak v resnici, če pogledamo v širšem merilu, ni socializem kot tak, ampak je industrializacija sama. Mislim, vse od 19. stoletja naprej govorimo o prelomu s tradicijo, tudi o zavestnem prelomu s tradicijo. Danes, ko nam zemlja, ko nam planet tako hitro propada, smo poklicani mi tu intergeneracijsko, da pač zdaj se lepo obračunamo s temi prelomi. Ampak najdemo en način, ki ne bo zgolj všečen turistom. Jaz se strinjam, da je turizem največji adut. Ampak na koncu smo mi, ki tu živimo. Ne? Mi moramo ustvarjati okolje zase. Ne? In z dobrimi zgledi, ki naj se kot taki promovirajo. In tle bom zaključila samo še z enim zabavnim, vendar žalostnim podatkom. Ena mlajša kolegica antropologinja iz Pule je delala raziskavo o novogradnjah na istrskem podeželju. V vseh teh hišah kičastih do amena, s teh strupeno-roza baru in pseudobaročnih oblik ograj. In je ugotovila kaj? Na koncu obega ne preseneti, kaj ti ljudje črpajo kot vzor, ko si gradijo hišo. Ja, mehiške telenovele. In tle imamo pa en velik problem. Tle imamo en zelo, zelo, zelo velik problem. To, na koncu, v končni fazi to, da neka lokalna, da zakonodaja omogoča tudi to. Ne? In seveda, predvsem tem, da se ne bodo sploh odločili, da to vzame za model. Ja, jaz bi tu zdaj kar po vrsti, dr. Drašter. Ja. Ne, jaz bi sam to omenil, da je Benetke, ne, ima bienale, arhitekturno bienale. Prejšnjo je bil največji modni arhitekt in tudi velik Kolhas, ne, je bil selektor. To se pravi, eden najboljših, zdaj ne vem, nizozemskih ali belgijskih. Nizozemski arhitekt je bil selektor. Kaj je ta trenutek in v Benetkah. Letos je en čilski neznani mlajši arhitekt, selektor, ki lansira skromno bivanje z lokalnimi materiali za družine, take kot so, popolnoma nasprotje in Beneški bienale ima blazen vpliv na te mlade arhitekte. Ko pridejo tja, vidijo Kolhasa in je pol
panika. Kaj bo odgovor po telem zadnjem Beneškem? Ne? To se pravi, poleg mehiških nadaljevanj. Se da vplivati. Sam je treba biti pazljiv, čuječen, ne, in tako. Zdaj jaz bi sam še tisto naložil zaradi mojih zadnjih spominov na tisto gradno. Takrat je bil čas... V dvorih, mislim. Ja, pred osamosvojitvijo je bil slovenski naboj, slovenska zgodovina, iščemo tipologijo in je država dala razpis za natečaj. Naj bo iz slovensko genius loci narejen. No, in ta je bila na ta način, da so to ene potkve polkrožne z osrednjim motivom Lipe, kjer ljudi združuje in je bila neka anketa narejena, kdo bi šel tja stanovati in so tudi vse prodali, je bilo ugotovljeno, da 15 Slovencev je sposobno se organizirati v eno mini zadrugo, v mini sosedstvo, 16 je že pokrajinsko rečeno Špilfrbeper ali po Štajersk, ne. 16, 17 že izstopajo z neko podvarianto. No in na tem je bilo grajeno 15-16 graditeljev je skupnost in še danes živijo in praznujejo skupne, ne vem, Miklavže in rostne dneve in ne vem kaj, novoletne stvari. En dvor, zdaj ne smem preveč odkrit povedati, en od teh dvorov, ki jih je drugač, ne vem, 60 hiš ali koliko, 70, je imel pa drugo značilnost. Vsi so se ločili in prebekslali zakone. Ampak znotraj skupnosti. Znotraj skupnosti. In v tistem dvoru se projektant ne sme pojaviti. In vse ostalo pa klapa. Ne morete verjeti. Ker je tako narejen, da se držijo pač hiše skupaj in je bilo to iz balkona na balkon, pozdravljene jutro in tako naprej. Se pravi, tam je prevladala vseeno dobro omejeno število 16, ampak skupnost, ne pa individualna hiša. Ja, koliko pa individualna hiša pomeni Slovencem? Ja. Vi se veliko s hišami ukvarjate. Ja, vsak si želi živeti v individualni hiši, pa mora stati na sred parcele, pa vrt mora biti naprop. Ne? Jaz pogrešam to, kar se je včasih dogajalo, ne, da so bile zadruge, da so bile vrstne hiše, da je bila res varstvo okolja. Take prekrasne vrstne hiše so se tam na 70-ih, 80-ih, 90-ih letih zgradile, ki jih danes absolutno moji kolegi uničujejo z nadgradnami, z prezidki. Burnikovo naselje, spomenik državnega pomena, pa si v Mariboru delavsko naselje, pa si ga greste lahko pogledati, kakšna je katastrofa. Bi pa nekaj rekla, ne, da varstvo gradbene tradicije ni varovanje zatečenega stanja, ampak razvoj na tem, ne, se pravi. To, da ti bi mi posnemali neke koče, ki so bile, tudi Kopač, ki je posnemal in ki je za moje pojme najlepše naselje, bilo prečasno, zdaj so ga že ljudje presandolinsali in preolili in delali razširitve, ni bilo kopirane planšarije, ne, ampak je bilo za tisti čas neka razvojna počitniško naselje. Tako da me se pa sprašujem, rekla je mlada kolegica kot konzervatorka, da so redki te primeri. Sprašujem se 1300 študentov na fakulteti za arhitekturo. Kako je mogoče, da so vzori tako redki pozitivne prakse? Ja, zdaj tukaj ste vi ste identificirali kapital, ste odgovornost družbe, zavedanje in posameznik, ne, ozaveščenost, izobrazba. Kaj mislite, da je najbolj krivo, mogoče, mogoče to Jana, ki se lotevate konkretnih, ne? Sem bila preko 20 let na občini. Ja, tudi kje so, oprostite, sem to, prej smo ravno v pogovoru pred tem, smo ugotovili, koliko, da je polovica občin, da nima niti tega prostorskega plana, kar pomeni, da nima nove vizije, ja, kar pomeni, da tudi nima neke karte, ki se imenuje prikaz obstoječega stanja, kar pomeni, da nima niti evidentirane probleme v prostoru. Zakaj? Vsake dve leti bi občina pravzaprav morala odgovoriti vsem tistim, recimo krajanom ali pa samograditeljem,
kdaj in kaj lahko gradi in kdaj se bo to kaj v plan uneslo in te potrebe. Kar pomeni, da teh procedur, ki so predvidene, se jih pač, rekla, tlej pa bi morala država nastopiti kot neki regulator, da motivira občine, da občina, če nima tega, ne dobi ne vem kakšnih subvencij, da tisti, ki pa ja, da pa pol dobijo neke pravzaprav odpustke, lažje do evropskih projektov in do sredstev pridajo. In predvsem to, da se, tako kar mislim, da v tistih mestih, kjer so kombinirali subvencije od občin in od države za prenovo fasad, čeprav je to malo parcialno, da so se pa recimo samo strehe pa fasade obdale, ampak vseeno je prisilo pač neki ritem dogovarjanja stanovalcev, da neko stvar izpeljejo in je reka neki pozitivni primeri. Drugje pa dejansko, tako po eni strani bi govorimo o revščini, da se ljudje znajdejo, da nekje preživijo pa naredijo karkoli. Bojim se pa, da to, kar vidimo na terenu in ta množičnost pravzaprav neverjetno oblikovanih objektov, govori o tem, da ljudje imajo preveč denarja, ker pravzaprav nekdo, ki je samo graditelj in nima denarja in to, kar se največ govori po televiziji, da strpijo pa da z lastnimi rokami, da gre z ljudi, ki imajo preveč denarja, ker oni ne pomislijo, ali to res rabi, koliko časa bo trajalo, kako bo vzdrževal, ne komunicira z sosedi, ker drugače bi se zmenili za, ne vem, odmike, kar se tudi ne. Tako da to pol je problem. Problem je recimo, ne vem, naše televizije, kaj je tisto, kar najbolj gledaš, mene malo groza, ki kaže, da mi zapravo s televizijskimi programi smo, pravzaprav se nas izobražuje v neko postkolonialistično pravzaprav deželico, v kateri je večina programov so reality show in so kuharski mogoče še najboljši. Kaj pa, ekološka gradnja, ki je tudi recimo, ne, se sliši po televiziji veliko, ampak to bi rekla, kaj pa so te vzorce, ki se jim daje, to je problem. Drugo, da pravzaprav država sama, ko gradi svoje objekte, kljub temu, da je to deklarirano v dokumentih, ta država sama ne daje pravzaprav svojih programov v obnovljene objekte, ne vem, univerze v Kopru mogoče izjema, ampak to je bil izreden napor lokalne skupnosti in univerze same, ampak pravzaprav večina ministrstv in teh, ki bi morali biti prvi vzori, kako varujejo dediščino, da obnavljajo in da se selijo v objekte, ki so potrebni prenove. In to, kar ste me vprašali, še ekološka gradnja, ne? Ta ekološka gradnja je pa zdaj ta druga dimenzija, ki ima svojo pozitivno stran, to se pravi, da zdaj zaradi tega zelenega gospodarstva, energetskega upravljanja, predpisov, ki do leta, ne vem, 2020 morajo biti nulta energetske hiše, imajo to zelo veliko nevarnost. Da to je projekt Ministrstva za gospodarstvo in energetiko in oni dajo en komad subvencije za prenovo zrakotesnih okan in zrakotesne oziroma ne vem kakšne izolirane fasade, ki ima mora imeti 20 cm izolacije. Tukaj v tem kontekstu so pa izredno veliki napori, jaz mislim, tele in univerze in zbornice za arhitekturo in odgovorno do prostora združenja, da ta projekt prenove fasad je tisto, ki lahko dokončno, množično uniči pravzaprav kvalitetne arhitekture v prostoru, z tem, kar se že dogaja. Ker je to subvencija, se gre in če objekt izrecno ni evidentiran, varovan ali pa to je bil v nekem kraju, ki ni pod kontrolo, se pravzaprav v imenu energetske sanacije se pravzaprav uniči oblikovanost tega objekta. Ne poskrbi za funkcionalne te zadeve notri, tako da ta ekološka gradnja se pojavlja za začetek, jaz upam, da bo to z svojo množično prodrlo bolj tudi v predpise, ta ekološka gradnja pa pravzaprav nekak bolj izhaja iz nekih civilnih gibanj, ki se združujejo z strokovnjaki, se promovirajo mogoče skozi strokovno literaturo, ampak vam pravim tako kot ostale zadeve, jih država se mi zdi bolj tolerira, kot pravzaprav promovira in motivira, da bi to šlo naprej. To je nekaj, bi rekla, domača naloga za naprej. In kapitala, ne? In to, kar če zdaj gremo na turizem, ne? Turisti so čedalje bolj zavedni in ne želijo iti recimo, ne vem, v Slovenijo v hotel, ki je enako kot v Dubaju ali pa v Turčiji,
ampak grejo v Slovenijo zaradi nekih specifik, zaradi nekih razgledov in zelo radi v tiste objekte, za katere se izkaže tudi, če so novi, da so to objekti, ki so vem, odgovorni do prostora, ki imajo specifiko, ki diha pravzaprav za klimo in za značilnostmi tistega kraja. Ne? Mislim, jaz sem tudi sama prepričana, no, ker se s tem področjem tudi že ukvarjam oziroma gledam, ne, kako so trendi v tem turizmu, je točno to. Ne, tisti turizem je uspešen, če sloni na zavedanju, da si najprej ustvariš okolje za življenje, za bivanje in potem si lahko res v resnici ne, zanimiv za drugega. Ne. Je pa ta pristnost, ne? Pristnost parano, bivanja in pristnost turizma. Sem pa ravno v tem pristnosti bivanja, ne? Ja. Opazila slovensko neizobraženost, ne? Ker pa v želji, da bojo pa nekaj pristnega slovenskega domačega naredili, pa padajo v drugo skrajnost, v neke kvazi ponaredke, v nek kič, v neko, ne bom rekla. To je vprašanje, kaj je tradicije, ne? Prej so pa znežno to načeli, se pravi, ne, to je zdaj... Tudi to je pa stvar najbolj izobraženosti, ne, pa izobrazbe pa stroke, ki bi morala spet povedati svoje. Če bi bila jaz Marija Terezija, bi ministrstvo prvo stvar prepovedala pisati nove zakone, bi rekla, ta zakon imate, tega dajte testirati, tega popravite, tega spilite in pol ga pa spravite v prostor, v življenje. Ne pa, da ministrstvo pri nas od leta 1991 vsake piše leta. Vsake štiri leta nov zakon. Dobro, to je zdaj ena zelo dobra. Ukrep, ne, bi bil, če bi uspeli. Bojim se, da vam ne bo prav, da se ponovno oglesi. Ne, ne, zdaj pa še kar bi pa še kdo tako. Tako eminentnemu omizju, kot je danes tukaj izbrano, a ne, bi pa človek kot del ali pa zelo velika pogonska sila ene civilne inicijative, ki je želela in se štiri leta borila proti proti, prosim, dajte pravilno razumeti, proti levim, desnim, srednjim ministrom za okolje in prostor in dobivala take floskule kot odgovor nazaj, z vso arhitekturno zbornico, gradbeno zbornico in tako naprej in tako naprej. To govorite o tem za priobalni pas, ne? Govorimo o priobalnem pasu, ki ga, in staknite prosim glave, ki ga že Slovenci sami ne občutijo, kot del svojega celotnega prostora. 46,7 km slovenske obale, o kateri govoričimo, da je okno v svet in tako naprej, Luka Koper je zdaj najbolj evidenten primer, kaj se bo zgodilo, ne? Je tako uničene, kot si komaj da kdo lahko predstavlja. To je samo še kloaka, res tipa turistov, v narekovajih, prej obiskovalcu, ker zdaj je pa le končen ta povezava, ni cestni križ v celoti, a ne? Ljudi, ki pridejo ob koncih tedna devastirati od Kopra do Sečoveljskih solin, kar se da. Na najbolj banalne, necivilizirane načine, na kar drvijo srednje oči seveda tudi nazaj, a ne? Samo peščica je tistih turistov, o katerih pa naši veleturistični delavci pripovedujejo le, koliko je bilo prenočitev in vam, ki ste slavistka, vsi govorijo o nočitvah. Jaz sem že na mnogih simpozijih rekla, lepo vas prosim, to je hrvatizem, srbizem, pri nas se prenočuje po slovensko, ne? Štejejo samo prenočevanja, ne štejejo pa tisto infrastrukturo, začenši z ohranjanjem krajine in tako naprej, in pa vlaganjem v ljudi, ki bi približali slovensko dušo, mediteransko dušo ali kakorkoli. Se opravičujem, ampak ker smo pod streho Koprske in Primorske univerze, ne, mislim, da bi nas morali vse hudo, hudo skrbeti, ker ni več pet pred 12, ampak je četrt čez 12 uro. In to, da se tri uboge občine, včasih je bil to okraj Koper, ne, in je zadeva funkcionirala, pa nič ne jadikujem o, ne vem, preteklosti in podobno, tukaj pa seveda vsaka oblast fura po svoje, kukor se ji zdi, do neke mere dan gospodični prav, kapital. Ampak veste, samo zgovarjati se na kapital, v to jaz ne pristajam. Oblast je zato, da stvari dovoli
in prepove. Zelo preprosto prepove. A ne? Vsi ti zakoni, ki jih producirajo taki in drugačni, predolgo sem bila tudi v državni upravi, a ne? Vsi so se nekje šolali. A veste, niso nepismeni. Niso nepismeni, ampak predvsem, pa tudi, če bi me minister Koprivnikar prijel za besedo, vsaj polovica uradnikov na kateremkoli ministrstvu ni sposobnih sedeti na tistem mestu, na katerih sedim. Minimalno polovica. Minimalno polovica, ne? Tak, mogoče so taki manj moteči, pa morajo tam biti. Ja, seveda, točno to, ne? Točno to. Ergo, določene slovenske pokrajine so veliko bolje ohranjene, kot je priobalni pas. Verjamite, 5 let smo se krvavo borili, dosegli tudi to, zahvaljujoč tedanjemu predsedniku državnega sveta, gospodu Blažu Kavčiču, imeli smo posvet 3. septembra 2011, tudi gospa Purger je bila povabljena, pa zadnji moment ni mogla, vaši kolegi od profesor Borisa Gaberščika, Fede Košerja, Petra Fistra, tukaj prisotna Duša Krnel, gospod Mitja Bricelj, ki je alfa in omega na ministrstvu za okolje in prostora, ne? Arhitekt je Zbinšek, profesor Lučka Kajfež-Bogataj. Zelo preprosto, gre za zeleni turizem, če čmo kaj iztržiti in za nič drugega. To je že zdavni trend v celotnem razvitem svetu. V 60-ih letih smo imeli mnogo boljši turizem, jaz sem pač starejša generacija, a ne? Mnogo boljši turizem, kultivirane goste, zdaj imamo pa, ne bi želela biti banalna, s kakšno grdo besedo se izrazi, kaj prihaja na obalo. In mislim, da ne bi smelo biti vseeno. Tudi univerzi na Primorskem, mi smo se trudili in skušali priti do rektorja, ki nas je sicer sprejel, ampak potem prepustil neki mladini, ki se niti najmanj ni spoznala in s tem je bilo storjeno vse. Mislim, da bi univerza na Primorskem se morala zelo, zelo zavzeti in ne biti brezbrižna, tako kot je, to si upam reči, ne biti brezbrižna do tega, kako se uničuje 46,7 km slovenske obale. In upam, pardon, in upam, da bo ta panel lahko tudi sprožil kakšno naslednjo akcijo, dobro, zdaj smo pred poletjem, ampak na to temo bi veljalo povabiti še vaše ostale kolege, ki so že sodelovali in bi bili pripravljeni še sodelovati in poslati zelo resne, ne samo peticije, ki se potem spravljajo v predale, a ne, ampak resno ustrajati že tudi na tistemu, kar se je do sedaj zgodilo, je hvala Bogu vse dokumentirano, torej se ničesar ne zmišljujemo, ampak je škoda tega morja, ki ga ne znamo ceniti, ker smo ga dobili v zameno za slovensko obalo, ki so jo Angleži pač pripisali seveda Italiji, ne, 40 leta, ne, vse zgodovino poznamo. Ampak, če vam je neki na tak način podarjeno in ta beneško sredozemski svet nam je bil podarjen, ja, ga je pač treba vzdrževati in da bo dihal kot resnično neko sredozemlje. Ne? Tako da upam, da se bo dalo, da se bo dalo iz tega vašega večernega pripovedovanja storiti naslednji korak, za katerega mislim, da ga je Univerza na Primorskem tudi dolžna storiti ob podpori strokovnjakov in civilnih inicijativ. Hvala lepa. Hvala. Jaz bi samo to dodala, zakaj smo se prizadevali samo v enem stavku. Zato, da se priobalni pas ne bi pozidal do morja in še čez morje. In sicer, zakaj? Kapital, država, Francija, ki ima veliko več obale, ima 500 metrov zaščitnega pasu. Hrvat je na Krku, sem vprašala, 600 metrov. Mi nismo sposobni niti 100 metrov zaščititi.
In jih nismo. Kje je tukaj stroka, planerji, urbanizem, arhitekti, ministrstva, nikjer nobenega, vedno samo izgovarjanje. Včeraj je v italijanski oddaji nekdo rekel, kako delajo ministrstva in uradniki. Samo zbirajo mnenja in nobeden nič ne naredi. Zato, ker če nobeden nič ne naredi, ne naredi nobene napake in lahko tam večno sedi. Zdaj pa glede teh predpisov, kaj se da in kaj se ne da. V Kanadi je cel predel, ki so samo hiše. Široka cesta, široki pločniki, to, kar je tudi v filmih. In predeli, kjer je industrijska gradnja, kjer je določeno koliko in kjer je določeno, koliko časa lahko nekdo zida. In če ne, konča v enem letu, pol leta, kolikor je določeno, res da tam zidajo montažno, je kaznovan. Pri nas je na pol pozidano, barakarska naselja sred Portoroža, ja, pa zakaj tukaj se ne da nič? Zakaj nič? Če se pa nekje s kapitalom, s denarjem, z strokovnjaki, pa da urediti. No. Nismo kulturni dovolj še. Točno to. To je čista tranzicija, še vedno tu in za kapital in lokalne oblasti, ko je to združeno, kar imamo mi živ primer, zdaj je že tretji ali koliko četrti mandat, imamo to, kar imamo. Imamo mastodonte, ki tam gnijejo na bonifiki, imamo to nokturno, če imamo menedžerja za župana, ki nima niti nekega osnovne agende, kako se vsaj biti všečen nekemu procentu ljudi s tem, da skrbi za okolje in za dediščino, potem imamo to, mislim, da je zelo enostavno. Jaz se upravičujem, jaz moram dati otroka spati. Ja, to je to, ker je za generacijo, vse jaz bi samo, mogoče vse... Gospod dr. Živi del in profesor Rade Defino to rekla, oba dva poznata knjigo, ki so jo izdali Čehi, najlepše vile na slovenskem. Sodelovalo je kar nekaj strokovnjakov, tudi z naših, z umetnostjo zgodovinskega področja, med njimi Damjan Prelovšek in tako naprej. Tudi sama. Noter se, ja, tako. Noter sta dve fotografiji, dva čudovita opisa, dveh propadajočih vil sredi Portoroža. Ena od teh je v lasti ministrstva za delo, družino in socialno zadevo. Če je dovolite, gospod Tjana, bi se sam zahvalila, Neži. To je ena, sredi Portoroža, pred tem Eni, je... Gospod Tjana, sam trenutek, no, sam da jih še izročimo eno darilce, tudi ostali gosti bodo dobili tako personalizirana darila, tako da nacionalizem in globalizacija. No, veseli za sebe, Ana Kralj priporočam. Ja. To je jaz mislim, da bi se župan ljubljanskih Hribar pa njegova hčerka Zlatica, če jih je še kaj, da se oba vrtita kot vrtiljak v grobo, kakšna je zapuščena vila v Rožni dolini, ki jo je Zlatica podarila državi. Ne? Ja, no, vi ste želeli. Mogoče na kratko komentar, kot mogoče nekaj nakazano pot, kako se pa to vseeno lahko reši. Zdaj jaz ne bom, če bi vedla, bi imela napisano, ampak glede zaščite obalnega pasu. Slovenija je menda leta 2009, to sem zdaj jaz, ko sem delala neko nalogo z občino Piran, se mi zdi, pa regionalni razvojni center, za Strunjan, je 2009 Slovenija bila prva, ki je podpisala sporazum, ki izhaja iz Barcelonske konvencije in ima neko posebno ime, ampak gre za to, da mislim, da govori o 250-metrskem pasu, prav v Mediteranu, v katerem se nič novega naj ne bi zidalo. Da se vsaka država, mislim, da do leta 2011, more pa v tem pasu opredeliti, kaj so tista območja, ki so zgodovinsko pozidana, mogoče tista območja,
v katere bi se vseeno poseglo in da to, rekla, aplicira v svojih izvedbenih aktih. Tle je ta problem, da država se nekako izogiba, nima denarja, špara in žal občinam podtika cel kup stvari in med tem po eni strani v zakonu piše, da vse, kar je vezano na morje pri obalni pasi, avtomatično državna pristojnost, tako da jaz se spomnim v Izoli, ko smo hoteli izdelati prostorski akt za kopališče na Svetilniku, je to bil avtomatično državni prostorski akt in smo več kot 3 leta čakali, da se država odloče, bo to dala občini, pa da smo sploh lahko se lotili, smo to morali ločiti na prostorski akt za kopenski del kopališča in prostorski akt za morski del kopališča, pa je skratka ur nebes. In tlele je ta problem, da zdaj tehnično govorim kot izdelovalec prostorskih aktov, da vse občine, ki imajo jezero Bled, Ptuj, ki ima Dravsko jezero, ima to jezero v svojem teritoriju in je to enota urejanja prostora občine Ptuj ali pa občine Bled pa tako naprej. Zaradi hitostnih spreminjanja zakonodaje prišlo do te šlamperije, da meja občine Koper, Piran in Izola je meja kopnega, kar pomeni, da se meje občin končajo na kopnem in to, kar je morje, je od države. Kar pomeni, da če bojo občine zdaj spreminjale svoje plane in bi morale sprejeti OPN-je, se to včasih niti ne upajo, zaradi tega, ker potem marina, pristanišče, kopališča bojo skratka pogajane z države, kar je ful zapleteno. Država pa tega dokumenta, ki ga je obljubila menda celo kot prva, ko smo se hvali, kako smo podpisali, ne naredi tega prostorskega akta, ki bi dejansko moral biti iz vseh listin strategije za teh manj kot 50 km obale, ki je zelo specificirana, ker so vse tri obalne občine, mislim, so se zelo potrudile in v letih od 90 do 2011, mislim, so bili delani, bi rekla, različne neke delavnice, prostorski akti, ki bi pa morali biti uradno verificirani skozi občinske prostorske načrte. In tlele, kar bi morali narediti, bi rekla, prebivalci in civilne iniciative, prisiliti občine, da nadaljujejo in izdelajo, da izdelajo... Država je zato, da ureja stvari. Hoče reči. So zato, da delajo prav. Tle ne gre za ministrstvo. Sada konča stavek. To, kar lahko naredi lokalna skupnost, je, da mora sprejeti občinski prostorski načrt, ki je strategija in vizija prostora. In zavarovanje obalnega območja, urejanje, koliko bo česa, kaj imajo, ko se to pripravlja, lahko naredi samo občina skozi občinski prostorski načrt. In tle treba pritiskati na občino, ker v zakonu jasno piše in ta pritisk mora biti narejen, ker ostalo ne bo pomagalo. Magari do ustavnega sodišča občine morajo odgovoriti, v kolikšnem času se bojo lotile tega in v kakšni stopni je. Tega se župani izogibajo, zaradi tega, ker izdelava tega dokumenta traja običajno več kot 4 leta, kar presega en mandat in niso zainteresirani, ker ga ne morejo pokazati in tako naprej. Skratka, apel, tlele lahko bi rekla, vse civilne iniciative in stroka lahko kaj naredimo. Skratka, skrbeti, da oblast lokalne skupnosti naredi tisto, kar v zakonu piše, da mora biti narejeno in kontrolirati na javnih razgrnitvah in tako naprej. Najprej mora biti zakon, ne? Smo prej v zakonu je. Je to, kar to jaz je, se tele, se zelo, zelo strinjam. Zelo, zelo strinjam. A temu rečemo prostorski del družbenega plana, a temu rečemo prostorski red občine, ali mu rečemo občinski prostorski načrt, je blago rečeno, popolnoma isti šmorn, ker vse elemente mora imeti. Mora imeti ugotovljeno, kaj imamo v prostoru, evidentirati, kakšni so problemi, kakšne so potrebe, kakšna je vizija in to mora biti jasno narisano in napisano in mora biti sprejeto, ker arhavške in vse te konvencije in evropske in naši predpisi zahtevajo, da je urejanje prostora javna zadeva in tam te zadeve se tako peljajo. Zato ne da, je javna zadeva. Zdravkovatovec. Individualne hiše je zagrešil tvariš Fran Levski. V drugi knjigi, če ne v prvi, njegovega zbranega dela, je na ljubka pesem. Sem mislil, da bom danes prinesel sem, potem sem se pa zamudil s tistimi pesmi, prvimi pesmimi, ki so jih
slovenski pesniki o morju napisali, ko so bili tu pri morju. In tako, tisto imam, pejo Levštiko za pesmica, ki je ganljiva, presenetljiva, človek bi se razvanjiva, da je ljubil, ko ne bi bil človek moški. Si je samo vlejca, no, ker itak ima ta hiši, te je samo hiši. To je ono, drugo je izhodišč tule za razpravljanje bi toliko, da do jutri zvečer ne bi končali. Mene ne bi motivo, lahko nadaljujem. Tretje problem, večji problem je zdaj tale morski breg. Ma za Boga, kaj nas hočete porini nazaj v hribe? Jaz sem tovor iz hribo doma. Veste, koliko ljudi so nam pobili v tistih 18 mesecih Nemci in Italijani? 1800 od 1700 Slovencev. Jih je toliko, kakor je, če jih polaviš pet enega v drugem, jih je toliko, koliko imamo še v Kopru zastopiti v morje, pravzaprav za pas noter, ne smemo pa do njega pridati. Toliko ne gre vse ostalo. In so bili fanti, in so bili 16-15 let starejši od mene. Kaj se tako v takih primerih naredi? Individualna hiša ne more priti do morja. To imamo dolj po Dalmati takih grehov, kot hočete, ampak zakaj ne bi neka javna zgradba, boljša uštarija, neka fakulteta, neka teater stal na polnem morju. Zakaj? Poglejte, kako je dolj s piranskim teatrom, kam so ga dali pred stoleti. Kam so ga dali? Na morje so ga dali. Se pravi, tisti predpis, ki je noter v zakonu o vodah, po katerem se ne sme na 25 metrov, 25 do 30 metrov. 25 metrov morja. Svinjarijo je pravkar obdobril izvršni svet, to je kaj so že, občinski svet, kjer je pač čisto dobil. Tam je na koncu Sebedelske ceste, bo tam na sredi ravnine, bo ena bajta, v kateri bojo noter pomožni objekti, pomožne stvari od tistih športnikov in to. In bo seveda tam noter tudi neki bifet, ampak je toliko od morja, da je tako, da sedi tam tako, kakor konjska figa na cesti. Te stvari niso tako preproste, kako se zabijamo v glavo. Poglejte, vsi hodimo gledat Piran, ki je na morju, hodimo gledat svoj Italijo, ki je na morju, Benetke, ki so noter v vodi, ki se baje pokopavajo ali kaj utapljajo, pa so dali nekaj 10 milijard za to, da se ne bojo več, in tako naprej. To je mediteranska kultura. Ne pa se umikati od morja. Eno je onesnaževati z vsako onesnago, nekaj drugega pa je zidati, graditi. Tale trg, muzejski trg, to je zadnja večja površina v Kopru, starem mestu, kjer ti Slovenci, če so kaj vredni, če morejo, če znajo se organizirati, ne glede na tale ničevredni balkanoidno oblast, ki imamo, more tam narediti nekaj, kar bo primerno, kar bo se poznalo, da je pač neka nova družba, neka nova civilizacija, neka nova kultura se tu naselila. Se pravi, ni problema tam ne narediti, postaviti ste tri nebotičnike ena čez druga, ampak a so dobri ali ne, sem bo. Zdaj, na ostale točke, v zvezi gospa Devova je rekla, je omenila zadruge. Zadruge so ukinili spomladi 62-tega. Ne, stanovanjske zadruge, ki so za smoslitvo zadruge. Jaz sem zato dobil odpoved v službi, ker so na lepem zadruge ostale brez možnosti dobiti zemljišča, so propadle, pa so videli tisto, kjer je kaj bilo. Sedaj sem delal na Zavodu za družno gradnjo, je vodil inženir Jenštrle, pa Juni, ki so perfektno delali, jih 5-6 let, so garali in so imeli tam enih 13 gradbišč na okoli. Pa na lepem so tudi naši ljubljanski poslanci, kaj so bili dolj v Beogradu, so sklenili, da bojo zadruge likvidirali in potem so tiste počasi crpavali, vse povsod. Tisto je bil ta pravi problem. En problem je še zdaj ta razpršena gradnja. Malo prostite, ampak je bilo leta 1971 nekaj urbanistični
simpozija, nekaj takega v starem domu poslancev v Ljubljani. Sem napisal tudi jaz, ker sem delal ravno pri urbanističnem inštitutu, sem napisal, dobro, ma, zakaj ne bi tiste 4 metre, ki jih hočejo, ki so zapisane od parcelne meje, zakaj ne bi tiste 4 metre zožili na 1 metr, toliko koliko rabi za kariolo? Zakaj? Samo to je, da mu dovoliš, da tisto je za zida, v miru Božjem, pa ne naredi karkoli že, bomo zgostili. Če ne bomo zgostili, pa hojte tjali na občino, tam je tista karta občine, ne karta, ki ste vi, kako se že reče, pogled z nebesa dol, je na gnusen Markove. In je izvela na polno gnusna, portoroške gnil. To so dosežki. To je tisto, kar bi gospod povedal. To v zvezi z obaljno gradnjo, pa kot rečeno, javne zgradbe ni nobenega razloga, da ne bi šle do morja ali na morje ali pa celotjena sredino. Dobro, bi hvala lepa, zaustavili taj. Če imate kakšen komentar na to, zadnje, jaz, to se sicer veže jaz mislim, da to vsi govorimo, da predpis je eno, občutljivost do prostora, ki se ga doskrat ne da rešiti, 4 metre od meje, je pa drugo. Ne? Tukaj bi mogli bistveno več vzgajati, ne? Se pravi genus, loci oziroma tudi ta predpis je obala nepozidena. Jaz se čest strinjam, nekje pa bi lahko v morje gremo, samo ne bo to res z nekim občutkom narejeno, vedeti, kje gremo in vedeti, kje ne smemo iti. Ne? Dostopno, še profesor, ne zaprto. Ja. Nismo, ne, če rečemo. Ne, poprosim. Ja. Ne, drugič se dobimo spet, ne. Ker ena tema je, zakaj so šopingi, ne, te velike stvari, pravzaprav uničile Kidričevo ulico, zakaj ni mediteranska, je prazna. Se pravi, značilno je, da je te šopinge izven mesta en avstrijski arhitekt Green, ki je bil sicer Bauhaus šolan in je zbežal v Ameriko pred nacizmom in v Ameriki plasiral idejo teh šopingov izven mesta. In se je to pač svetovna globalizacija. In isto je tudi Koper, ne, podvržen. Se vse, tudi vsa mesta so šla. Ampak kaj je značilno? On se je na stara leta vrnil v Avstrijo, kjer je še živi, ima blaznega moralnega mačka, da si je to idejo v Ameriki spavnil in v Avstriji niti enega šopinga predlagal tega tipa. Mimo grede tudi v Kopru, praktično ni več trgovina, ki bi bila v slovenskih rokah, praktično ni več oštarija, ki bi bila v slovenskih rokah. No, ampak vse to bi lahko... Praktično ni več, skoraj ne slišiš več slovenske besede na ulici. To pa je nekaj, o čemer se ne sme pisati v časopisu. Tu se ne sme govoriti, ker potem si nacionalist. Ja, dobro, zdaj pravim, danes bi ostali znotraj arhitekture, drugače pa segamo seveda in arhitektura sega na vsa področje, del življenja, ne? Ampak bi... Ali lahko, gospa predsedujoča, ja. Lahko računamo na to, da se boste zavzeli kot članica, pomembna članica Koprske primorske univerze, zato, da ne bomo tega problema priobalnega pasu ponovno pometli pod mizo, ne glede na to, ali bojo ministri levi, desni, srednji, vse smo že sprobali, nikjer se ni nič zgodilo in pritegnete ustrezne strokovnjake, tako kot jih imate danes, k neki res razširjeni akciji, ne samo debati, ampak akciji. Kaj ti, če vam župan ene od občin, ne, bom ne skrivala, gre konkretno za piranskega župana in je to črno na belem napisano v intervjuju, ki ga je dal, da ne razume, kaj pomeni, da je morje vse slovensko dobro. Potem upam, da razumete, kje smo.
Ja, no, jaz bi res zdaj zaključila in bi se zahvaljujem za vse te pobude, ki so se nekako ne, iz takih splošnih izhodišč, iz katerih smo začeli in smo prišli ne, do enih konkretnih problemov, ki pa so večplastni, ne, od države do posameznika in, in od vseslovenskega do regionalnega, lokalnega in spet, ki je spet vseslovensko. Tako da tukaj in do in seveda, ja. Tako da mi najbolj tudi tako, tako, ne. Tako da se zahvaljujem za vse pobude in zdaj pravim, ne rada obljubljam kar tako, se pa lahko zavežemo v tem smislu, ker smo se že pogovarjali, no, vsaj s profesorjem smo se, ampak lahko tudi še mi nadaljujemo skupaj to, to, ta pogovor v to smer, da bi se lahko prav za ta obalni pas začele, ne, bodi si študenti še in strokovnjaki, kakšne res načrti, ki bi potem prisilile te naše odločevalce, ne, da sprejmejo en, ne samo za posamezne občine, ampak za vse tri občine nek skupaj načrt, ne, glede tega priobalnega posebja. Kaj ne bi imeli nekaj otokov? No, zakaj ne bi imeli nekaj otokov? Se lahko da naredijo projektne naloge, ne, in tako se, ampak pravim, jaz bi zdaj to res zaključila in bi se pa, ne, ko govorimo o tej povezanosti od lokalnega do nacionalnega in globalnega, bi samo tu izuzela mogoče, da ne bo sicer, lahko bi od vsakega nekaj povzela, ampak meni je bila zelo všeč ta misel o poti, ne, ki jo je profesor Brašler izpostavil. Ne. Mislim, da je to en potencial, ki se je pokazal tudi z drugimi metodami, no, ko smo imeli pogovore te fokusne skupine po vseh regijah. V bistvu, kar je tudi skočilo, no, ne, nekako na površje, je ta, da smo seveda premalo povezani, hkrati pa je to, ne, to pa ste vsi izpostavili, ta ne, zadružništvo oziroma delovanje v skupnosti je tudi blizu Slovencem in v bistvu nas moti, da se ne znamo povezati, da se ne povezujemo. Ne. In ravno to je bilo marsikje izpostavljeno, da bi morali te poudarjati poti, in arhitekturo ja, ob poteh. Ne. No, no. Ne, tako da jaz bi nekako s to metaforo, ki pa je lahko tudi zelo konkretna, arhitekti ste zelo in urbanisti ste zelo konkretni, tako da bi se na ta način bi sklenila, ne, da nam bo, da, z upanjem, da nam bo uspelo v Sloveniji najti ne, pot, kako priti do takšne konkretne poti, ki bo povezovala različne pokrajine v neko skupnost, ki bo se lahko dejansko živela ne, v sožitju s tradicijo in hkrati seveda bila odprta v prihodnost. Ne. In bi se zahvalila vsem našim gostom, tako da prosim za en aplavz.